Pozdravljeni, dragi gledalci. Pred vami je nov video o poslovnih priložnostih. Odločil sem se, da ga posnamem zato, ker ste prvi del toliko množično gledali in toliko je bilo pozitivnih odzivov, tako da sem se odločil, da posnamem še drugi del. Če niste gledali prvi del, si ga poglejte. Imate link v opisu tega video posnetka. Drugač pa tole bo zelo, zelo zanimiv video. Zelo dolg časa sem se pripravljal, da sem ga šel posnet. Scenarij sem napisal že kar nekaj časa nazaj in pol so mi nove ideje prihajale s neko, še to moram povedati in sem si skozi to zapisval in zdaj je tega ogromno prišlo, tako da pričakujte kar dolg video, ampak se vam ga ful splača pogledati, ker mislim, da je zelo velik dobrih idej noter, kaj delati, kako zaslužiti denar, pa tudi noter so kar ene omenjeni štirje zanimivi projekti, za katere iščem partnerja. Se pravi, bi šel za nekom v partnerstvo, ker sam seveda nimam za vse časa, tudi financiram vse jaz oziroma moje podjetje, tako da iščem predvsem ljudi, ki so delavni, ki so pošteni, ki so zaupanja vredni in mislim, da lahko naredimo kakšno zelo veliko, zelo dobro zgodbo, pošlušte naprej in če se kje v kakšnem partnerstvu najdete, mi pišite, ne bom pa nič jezen, tudi če mi boste ideje ukrali, pa boste sami šli v to, samo vsem mislim, da za nekom takem, kot sem jaz, ni slabo v partnerstvo jeti, prvič nisem požrešen, sem pošten, jaz sem imel podjetja že z 5 različnim ljudmi, tako da, ne, 6 in bom rekel, da noben nima kakšne slabe izkušnje z mano, tako da pač sej, pa se tudi spoznamo, pa bomo videli. Ampak nič, gremo mi kar k tem poslovnim priložnostem. Tako da jih bom kar po vrst opisval, pa vmes dal še kakšen dober podjetniški nasvet. Lejte, prva stvar, za katera ga sem jaz prepričan, da je zelo dobra poslovna priložnost, za katero tudi iščem partnerja, je turistična agencija. Jaz grem zdajle čez dober mesec, grem v Namibijo za Zvonetom Šerogatom. Lejte, on je hotel letos narediti eno skupino pelati v Namibijo. Pa je bil tak naval, brez kakršnega koli hudega reklamiranja, da bo 3 skupine pelo. Rekel je, komod bi jih pa 6, toliko je bilo kandidatov. In, lejte, pri teh potovanjih kar nekaj ustane. Se je prav, da ustane, lejte, tako da človek, če dela, more zaslužiti. In jaz sem prepričan, da je to zelo dobra ideja. Čeprav ni neka posebna ideja, turistična agencija je že cel kup. Ampak lejte, tudi en prijatelj me je za nasvet zdaj vprašal, kam bi šel na potovanje z družino. On je razmišljal pač, da bi šel s turistično agencijo. In je rekel, veš, ali imajo vsi 80% potovanj zasedenih. Je rekel, to zgleda, ljudje potujejo ka nori. In res je. In cene sploh niso nizke. In glede na to, da je ta prijatelj ima še 2 otroka, je rekel, to je zame res, res orang strošek. Tako da zdaj pa razmišlja o tem, da gre na potovanje v lastni režiji, malo ga je sicer strah, ampak to se bo še odločil. Ampak gledaj, jaz sem vam predvsem hotel povedati, da danes ljudje
veliko potujejo, mnogo več, kot so včasih. In lejte, preprosto, šli bi nekam z agencijo. Veste, koliko jaz dobim mailov, če bom organiziral kakšno potovanje v Bosno in Hercegovino. In letos ga mogoče res bom, zato da vidim tudi, koliko bo interesa, pa da nekaj naredim za svoje sledilce. Bosno in Hercegovino poznam zelo dobro, namreč šel sem že več kot 70krat, in velik video najdete na mojem YouTube kanalu iz Bosne in Hercegovine. Velik na svetu za potovanje po Bosni in Hercegovini na mojem blogu, veliko pisanih krajev in ljudje me pol kontaktirajo, če bom kaj organiziral. In lejte, res razmišljam, da bi, zato ker je interes zelo, zelo velik. Lejte, interes je, pa sploh nekje, sploh to ne delam, pa je interes, ne. Tako da bom to naredil seveda vse uradno preko neke druge turistične agencije, ker to se ne moreš hecati pa reči, ne bom jaz pa zdaj kar pelal. To so kar neka zakonodaja je, moraš imeti neko licenco za turistično agencijo, tako da seveda mora biti, bo zadi, če bom to organiziral, bo siguran odzadi turistična agencija, da bo to vse pod predpisih. Da ne bo slučajno katerega skrbelo, da ni. Lejte, jaz sem tudi prepričan, ne, za Balkan je, kolikor želite priložnosti, mislim, bi ljudje potvali, lejte, Bosna, Srbija, Makedonija, Črna Gora, tudi Albanija in Kosovo, vse to je zanimivo. Jaz sem to že vse večkrat bil in lejte, tu se res tako potovanje da narediti, da se, če ne verjamete, pogledajte moje videe iz teh krajev na mojem YouTube kanalu. Lejte, drugače, ne vem, če sploh katera turistična agencija v Sloveniji ljudi pele v Lukomir. To je tista čudovita gorska vasica v Bosni in Hercegovini, ki sem jo jaz že 5krat obiskal, lansko leto 2krat in sem navdušen in kadar kdo gre z mano, je tudi zelo, zelo navdušen. Potem Stara planina v Srbiji, to tudi ne poznam kakšno agencijo v Sloveniji, lejte, mogoče se motam, nisem jaz šel zdaj to vse gledati, ampak da bi mi pa kje prav ven skakalo, da kakšna agencija vod na Lukomir pa Staro planino, pa jaz to še nisem videl. To je tudi tak raj na zemlji, da vam ne morem povedati, ne. Drugače, mislim, ne, da tudi rečemo, koliko je še raznih destinacij, ki je brez težav napolneš skupino, rečemo, Jordanija, Maroko. Maroko sem bil 3krat, fantazija. Fantazija, res vam povem. Tako da, Maroko je tista država, ki ljudje pravijo, da niso, če grejo v Maroko, da niso turisti, da so popotniki. Sej to drži, ker je Maroko le toliko drugačen, drugače je v Maroko, kakor pa ne vem, nekam po Balkanu, z neko agencijo je to toliko drugačne. Jaz sem tudi razmišljal, da bi ta turistična agencija imela tudi malo drugačna potovanja. Rečemo, ne vem, v Ukrajino. Ukrajina je zanimiva, jaz, ko sem bil 2 let nazaj, mislim, lepe hribe imajo, Ukrajina sploh ni slaba, ker se bo enkrat še Černobil odprl, se takrat bo tudi agencije vozile. Ne bo to problem. Pa rečemo, lejte, Toskana, ne, dobro, si to pa več agencij voz, ampak zanimivo. Jaz sem tudi razmišljal, da bi to na začetku naredil agencijo, pa da bi nudil neke storitve za manjše skupine, rečemo, z kombijom, da se pele, ne vem, 8 ljudi, ne vem, za en teden po Bosni. Ali pa tudi razmišljal sem tudi o daljših potovanjih. Rečemo, tudi tako, jaz sem šel, kakor veste, sem šel z avtom do Gruzije. Zakaj pa ne biti odal v
ponudbo turistične agencije. Lejte, in to bi tudi jaz vodil, z veseljem, ker jaz sem bil v Omanu leta 2019 z mojim prijateljem Matjažem Intiharjem, priznanim fotografom, super je bilo. In veste, da on Oman nikoli ne naredi čist isto. Remečken z vsako skupino malo drugačne. Tako da tudi jaz zdaj, če bi pelal neko skupino v Gruzijo, bi malo une stvari, ki so bile najbolj zanimive, bi jih šel pogledat, seveda, ki sem že jih. Nekaj stvari bi šel pa še na novo pogledat. Ne? Tako da bi bilo tudi meni to zanimivo delati. Ne? Seveda pa nikakor se to ne grem sam, zato iščem nekega partnerja, ker to je ogromno raznega administrativnega dela in tako naprej. In lejte, jaz se s tem ne želim ukvarjati, nimam časa, moje življenje ima druge prioritete, tako da iščem pa pač partnerja in jaz mislim, da bi to zelo, zelo dobro spelala. Da ne govorimo, lejte, ali tu so, koliko je teh destinacij zanimivih. Rečemo, tudi Tajska je taka destinacija, ko vsak začne, hoče, čeprav, lejte, meni Tajska ni bila tako zelo všeč. Jaz grem stokrat rajš na Filipine, ka na Tajsko. Ampak dobro, to je moj ukus, ne. Ampak vem, da veliko več ljudi bi šlo pa raj na Tajsko, kakor na Filipine. Pač, okusi so različni, ne. Tako da, da veliko stvari se da narediti, ne. Veliko in krajših in daljših izletov in tako naprej, ne. Drugač, naj povem, kakor sem že omenil, jaz sem imel podjetja v partnerstvu že z 6 različnimi ljudmi. Noben nima, vsaj jaz tako mislim, nič slabega v meni zapovedati. Nisem požrešen na denar. Lejte, jaz tudi ne odpiram zdaj turistično agencijo, zato da bom nekaj ful zaslužil. Lejte, jaz sem skromen človek, jaz preživim z manj denarja, kakor večinoma vsi, ki me gledate. Čeprav sem kar nekaj ustvaril, kar nekaj denarja je akumuliranih v vseh teh mojih podjetjih, se pravi, ta podjetja so nekaj vredna. Imam to nepremičnino tukaj, v kateri tudi snemam, se pravi, poslovni prostor v Trebnem, 3x15 metrov v 2 štukih, tako da jaz zase sem preskrbljen. In delam sem še tiste stvari, ki me veselijo. Lejte, mene zdaj lahko nekdo pokliče pa reče, dejva odprt računovodski servis, bova milijone zaslužila. Bi rekel jaz, ne, hvala, jaz sem star 53 let, delam sem še tiste stvari, ki me veselijo. Tako da... In... Sicer pa lejte, brez veze, da se zdaj jaz le nekaj hvalim, koliko sem pošten, pa koliko sem tak, pa koliko sem drugač. To itak vsak govori, tako da tisti, ki gledate, če me osebno ne poznate, nimate nobenega razloga, da mi to verjamete. In tudi predlagam vam, ne to verjeti ljudem, kar na prvo žogo, da so najboljši, najbolj pošteni in ne vem koga še vse, ne. Tako da človeka mora spoznati. Pa vidiš malo, kako je, ne, čeprav jaz sem tudi že, bom rekel, že veliko ljudi me je nategnilo, takole, čeprav imam zelo dober občutek za ljudi, vidim, da veliko boljši, kot večinoma drugih ljudi, veliko hitreje jaz pogruntam, če je en nategator, prevarant, da te bo nategnil, neiskren, kot drugi ljudje, ampak še zmeram nekdo na foto. Tako da, bote previdni, sej, če sem s kom začel dogovarjati za kakšno partnerstvo, lejte, je tudi v meni zelo interes, da se s človekom res poznam, da vidim, predvsem, če je poštena oseba. To je ono, lejte, lahko do mene pride najbolj sposoben človek,
Ampak če ga bom jaz ocenil, da ni pošten človek, ne bom šel z njemu v biznis, ni pod razno. Meni je najbolj pomembno, da je človek pošten. To je na prvem mestu. Potem so šele vse druge zadeve. Tako da ne bova se to z enem kar zmenila, ti aha, zdaj grejo pa firmo odprt, pa bova začela delati. Bova se prej malo, bom jaz hotel te osebo malo bolj spoznati in tako bo tudi oseba mene spoznala. Tako dobro, pa v meni tudi vidite že veliko na internetu, ne. Enem sem všeč, enem nisem všeč. Mogoče pa kar se moje poštenosti tiče, lejte, če bi bil jaz neka velika baraba, lejte, jaz ne bi to izpostavljal na internetu. Lejte, tisti, ki so neki prevaranti veliki, njih ne bote najdel na Facebooku. Nikjer, oni tudi, da bo on na eni sliki slikan, pa da se to objavi na socialno mreže, ni podrazno, lejte. Jaz, če bi bil neka baraba, če bi nategnil cel kup ljudi, bi mi to na moje objave ljudje v komentar pisali. Seveda bi mi pisali, mene, če bi en nategnil, bi to delal. Bi ali pa ne bi. So me nategnili, pa ne delam tole. Se moram malo v jezik ugrizniti. No, tako da, lejte, to je ta prva, bom rekel, poslovna ideja, za katero iščem partnerja in tudi mislim, da je dober biznis. Lejte, če se tudi kdo sam, če noče z menoj v partnerstvo, pa razmišlja o tem, ne. Lejte, veste, nekateri ljudje, tu sem pa tudi enega spoznal, sem bil z njim na potovanju, ne. On je pa tako delal. On je pa bil popotnik, šel je po neki državi potvrd, bila mu je všeč in potem je kontaktiral neko drugo, neko turistično agencijo in je rekel, lejte, ste zato, da za vas jaz delam ta potovanje, zmenil so se, kako si bojo delil ta delež in je človek potem dobil ljudi, agencija mu je pri tem pomagala in je vozil ljudi okol. Po tisti državi, ki je bilo nemo pač ok. Lejte, mene je tudi ena turistična agencija kontaktirala, če da bi z menoj delali aranžma Bosna in Hercegovina. Sem bil zelo počaščen, da so me za to poklicali, ampak jaz sem odklonil sodelovanje. Sodelovanje sem pa odklonil zato, ker je imela ta turistična agencija zelo slabe te, bom rekel, bilance. In jaz sem se bal, da bi moje sledilce vabil na potovanje v Bosno, ljudje bi aranžma uplačali, pa rečemo, da slučajno tista agencija propade. Mislim, ljudje bojo mene gledali in se nisem upal. Čeprav vidim, da ta agencija zdaj dela zelo dobro, ima ogromno potovanj in vidim, objavljajo slike s potovanj in pač zgleda, je bil moj strah prevelik, čeprav bilance so bile zelo slabe in lejte, jaz to pa ne grem riskirati, da bi neki moj sledilc ustal nategnen. To pa ne, mislim, čeprav ne bi bil jaz nič kriv, sam ljudje bi imeli mene za krivga, tako da to si ne morem jaz privoščiti. No, pol naslednji biznis, za katerega bi tudi šel v partnerstvo, je pa rentanje kombijev. Kako sem prišel na to idejo? Na to idejo sem prišel čisto enostavno, zato ker smo šli mi, jaz, moja dva nečaka, oče, mama pa sestra, smo šli na potovanje po Bosni. Seveda z enim avtom ne moreš jeti, z dvema je brez veze jeti, tukaj več goriva porabiš, vse, tako da se pol bolj splača najeti kombi.
pa da smo vsi skupaj v avtu, pa tako naprej, in smo najeli kombi. Najdu sem eno rentakar, renta kombi, to agencijo v Ljubljani, ki smo že enkrat prej, se naša firma je sposodila in sem dobil ugodno ceno. Ampak ta cena še zmeraj ni bila nizka, veste. In potem sem jaz malo gledal, kakšne so te cene za rentanje kombija. Z avtomatskim menjalnikom so celo 115 evrov na dan. Dobro, za več dni je cenejši, če vzameš za 3 dni, imaš že malo cenejši, je 105 evrov, rečemo, ne. Z neavtomatskim menjalnikom so cene od 90 evrov, rečemo, je maksimalna, pa potem dobivaš popust za več dni, ne. Ampak, ejte, jaz gruntam, da ta avto nekje v 2 letih bi strošek nazaj dobil. Sem pogledal, ne, koliko je cena, rečemo, Renaulta, tam nekaj 39 tisoč evrov. Seveda firma ima tu stopni davk, tako da je načeloma cena nižja. Je pa, veste, zakaj pa ni dober ta biznis, tukaj dober, kakor zgleda, ne. Zato, ker ne veš, kakšni budali vdaš avto. Če bi takim ljudem vdajali, kakor sem jaz, ki pazim tuje, bolj k svoje, pol ni problem, ne, lejte. Moji avtomobili, avtomobili, ki sem jih jaz imel, rečemo, ne vem, Peugeot je mu 360 tisoč kilometrov. Polke mi je crknu, pa je mehanik rekel, pa ne bomo več to popravljali, da je nekaj novega kup. Sem ga prodal za 1000 evrov in ljudje so mi pol, jaz sem mu na tem Peugeotu napisano, tako ob vratih tomasgorec.si. In ljudje so mi pisali, moja konkurenca iz Škofje Loke, in prav, vidim, da si v Škofji Loki, priti na kofe. Ki so Škofji Loki, v Trebnjem sedim. Je kako, če tvoj avto tle spodaj parkiran. Tako da, pa menda še ena ful lušna punca ga je vozila. Tako da, lejte, moji avti so zdržali veliko in zdržali so veliko, zato ki jih normalno vozim. Imam enega znanca, ki ima avto, z njemu naredi 100 tisoč kilometrov in avto crkne. In prav so mi slabega prodali, un to tret. Ampak, vsak avto ne mu crkuje. Ampak zato je se to mora spela, tako da mečkan zakopa. Pa ne, ne bo on bremzat začel 100 metrov prej. On bo bremzal to zadnjih 10 metrov čist na polno. In to je pol problem, ki te avtomobile uničijo. En moj prijatelj, ki prodaja avtomobile, znanc bom pa rekel, ki prijatelj, mi je povedal, ki je enkrat enmu prijatelju posodil avto in ga je en drug prijatelj izpred Koloseja klical, je rekel, ti, a si ti komu avto posodil? Je rekel, ja, imam enmu. Prav tlele pred Kolosejom naročno obrača, je rekel, tu ti ga bo čisto ničil. Ne, pač, lejte, eni ljudje so neverjetni. Uživajo, če ni njegovu, uživajo v uničevanju. Jaz to ne bi mogel. Men, če plačaš, to ne bi mogel. Jaz ne moram tudi nekoga, ki ga ne maram. Tudi jaz imam ljudi, ki jih ne maram, seveda jih imam. Ampak, da bi mu šel avto uničevati, ma nemogoče, vam povem, nemogoče. Tako da, ne vem, kako ta težavo reši, da glih budali vsaki ne vdaš. Vreten se, kako to da. Ne, čeprav težko. Ne vem. Drugač pa veste, ne, kako lahko laufa tak posel, ne. Zdaj, tak posel lahko laufa, če ti ka avto nazaj dobiš, ne vem.
ali imaš nekje res ful dober del, da ti ga spucajo, ali pa da ga sam spucaš. Pa če kaj za poprav, da sam popraviš. Zdaj tukaj le v tobi je srešo in iščem partnerja. Imam pa v mislih tudi že dva človeka, ki sta tudi v tem poslu, ki sta malo mehanika, pa take zadeve, in bom šel vprašati, če bi bila zato. Zato, da pač pol, če karkoli narobe, da sam popraviš, ker veste, če tu pol vse voziš na servise, pa nekdo ti tu puca, pa če ti vse drug dela, potem nič ne ostane. Poznam enega človeka, ki je na lestvici 100 najbogatejših Slovencev. Tisti, ki ste, nekateri ga bote vedeli, kateri je, jaz ga zelo spoštujem, ljudje ga ne marajo. On je izjavil, imamo tisto, kar smo prišparali. In lejte, doskrat je tako. Tist, kar prišparal, imaš. Nekateri tako zapravljajo denar za vse, da ko se pa čudijo, da propadajo. Ne vem. Lejte, en dokaz, da so kombi prevozi dober posel, je GoOpti. Lejte, kakšna firma je tu ratala, tudi imate, če malo upišete GoOpti zgodba, ali ne vem, bote videli, kako to laufa. Enkrat mi je en povedal, ki v eni avtohiši dela, da tu GoOpti, tu so kar po 50 kombijo naenkrat naročili. Sploh ne vem, koliko jih imajo. Lejte, lahko da se mi tudi on malo zlagal. Če se je on meni zlagal, sem se zdaj jaz vam zlagal. Ampak lejte, s tem, ki bi šel to v partnerstvo, lejte, lahko bi meni rent, da rentamo kombije in tudi nudimo kombi prevoze. Ko sem prišel iz Filipinov, smo preleteli na Dunaj in seveda smo si mogli zorganizirati prevoz domov. In cena, da nas je nekdo iz Dunaja pripelil v Slovenijo, je bila 400 evrov. Za 390 km je dan dunajsko letališče od Ljubljane, se pravi 800 km. Če pije, če pač ta kombi ima porabo 7 litrov na 100 km, je to samo 80 evrov. Pa rečemo še neki cestnine, rečemo 20 evrov. Pa rečemo 40, pa ni 40 evrov, je 120 evrov. Lejte, že tukaj ostane 280 evrov, ampak ta človek je povedal, da je gor pa tudi ene pelov na letališče. Pa verjetno tudi do njih 400 evrov dubu. Tako da je 800 evrov dubu, stroške mu pa 120 evrov. No, pa malo naporno je bilo, ne? Najbrž je vmes še kakšnih par ur nas čakal, pa je v kombiju spal noter. Ampak, lejte, to je denar. On je v enem dnevu, dobrem dnevu zaslužil plačo. Slabo plačo, ampak eni morajo cel mesec za to hoditi. Res, da moraš kombija imeti. To je res, ne? Tako, če sam delaš, tudi ti noben ne uničuje tega kombija, ne? Lejte, zdaj, če bi jaz dubil koga za partnerstvo, za turistično agencijo, seveda zagotovo bi tudi kombi se nabavil, ravno bi nudil pač. Mislim, bi imeli tudi potovanja za kombijom, za manjše skupine, Hrvaška, Bosna, Slovenija, Srbija, Balkancev, pa tudi Toskana, Mađarska, Avstrija, Švica, Italija, slabo poznam, ampak tudi to. Pa tudi, če bi bilo pa skupina, da rab prevoz na letališče, pa seveda bi tudi pelala, ali pa lejte se, ljudje rabijo prevoze za različne stvari, ne. Tako da, to je posel. Siguren je posel.
Tako da, če koga to zanima, naj se mi javi. Če bo pa sam to začel delati, pa če mu bo to, če bo mu čez 5 let podjetje za 100 kombijem, naj mi pa saj en mail napiše, pa napiše: Tomaš, lejte, jaz sem tole štartal na osnovi vaše informacije in se vam zahvaljujem. Tako da bom zelo vesel, bom zelo vesel. Lejte, jaz, meni doskrat pišejo ljudje, da so kaj začeli delati, ker sem bil jim jaz motivacija. Veliko je bilo teh ljudi, ki so začeli izdelovati spletne strani, ki so se začeli ukvarjati z digitalnim marketingom. In mi pišejo, se zahvalijo. In jaz sem zelo vesel. Enkrat me je en celo napisal, da upa, da mu ne zameram, ker sva konkurenca. Sem rekel, ma kaj bom zameril? Jaz res sem vesel, če sem koga uspel motivirati. Tako da bom tudi tukaj. No, potem pa še ena odlična ideja, ki sem prepričan. Odlična! Ampak verjetno je pa veliko papirologije in to jaz ne maram delati. Lejte, glampingi. Koliko je to zdaj interesantno, pa koliko je to majhen vložek. Lejte, mi smo pred dobrim 2 letom smo kupili 2 apartmaja na Golteh. Smo jih začeli oddajati. To je bilo takoj polno, brez problema. Smo se izračunali, da lahko apartmaje dobimo povrjene v nekih 8 letih, ampak to nič hudo, zelo optimistično nismo vzeli, ne. Smo rekli, wow, ne, to pa je. No, potem smo pa čez par mesecev, tiste apartmaji so bili poceni in so bili tudi takoj razprodani. No, čez par mesecev, potem je pa, so pa imeli ta, hotel je to prodajal, so imeli pa 2 velika. In ko smo šli ta prvič, ko so šla sodelavcem pogledati te apartmaje, sem rekel temu nepremičninskem posredniku Miranu, kada moram ful pohvaliti, takih je mal. V Topolšici smo imeli z nepremičninsko agencijo, ki je prodajala, ko smo pa pol tudi 2 apartmaje kupili, veliko slabšno izkušnjo. Jaz, če je za pohvaliti, pohvalim, če je za pograjati, pograjam. Seveda pa zmeraj gledam, da komu ne bi naredil krivico. Ne, za tudi, kar se te Topolšice tiče. Tudi ne bom povedal, katera je bila agencija, ampak gledajte. Neprimerljivo za tem Miranom. No, jaz sem temu Miranu rekel, sem rekel, ampak 1, 2 VIP apartmaja, ki sta bila skoraj 200 kvadratov, sem rekel, to pa ne bote prodali. Sem rekel, kdo, to je za 13 ljudi, sem rekel, kdo pa išče apartma za 13 ljudi. On je meni rekel, ja, veste, se več družin dobi skupaj, pa vzame, sem rekel. Sem si mislil, naklada, ki mora prodati, ne? No, in pokaj smo pa mi že oddali ta naša 2 apartmaja, pa mi dobivamo ful popraševan za 9 ljudi, 10, 12, tudi 15. Sem rekel, morda pa le ni tale Miran tuk neumen, pa ni lagov, zgleda, da je res popraševanje za tukšne apartmaje. Dobro, ampak ta apartma je bil zelo drag in seveda, mislim, da ima 190 kvadratov, tudi pomislil nisem, da bi ga kupil, nismo imeli denarja. Za tiste 2 apartmaje smo vse dali, kar smo imeli, in to je to. No, potem se pa enkrat pogovarjam s bratom in se brat mi pohvali, da je dobil kredit za fiksno obrestno mero, za 1,1% obrestno mero.
In rekel, tu se pa res plačal. Zatim pa mi je še razlagal, kupu kamion. Še preden ga je dubu, so ga oni podražili za 20%, tako da je rekel, lej, sem dubu, sem kamion, ga lahko takoj prodam za 15% višjo ceno. Zdaj sem pa men klikano, sem rekel, kaj pa če bi mi vzeli kredit, kupimo un apartma, če ne bo šlo, še zmeren ga lahko prodamo, če bi res dubil tako ugodno obrestno mero. Gledajte, jaz sem včas diskoteko, jaz sem za diskoteko mu obrestno mero 18,42%, pa je blakal ugodna. Pokličem je svojo banko, delovsko hranilenco, se da dobiti kredit s fiksno obrestno mero, tu sem rekel fiksna in tu se je skazalo za prav, ker če ne bi mu zdajle obrestno mero 5%, 6% mogoče, tako je imamo pa 1,8%. Mi smo dobili kredit za 1,8%. Mi smo to kupili. No, pol. Vam rekel. Dobro leto kasneje smo prišli v Poljščici. Kupili dva apartmaja. In lejte, vse gre dobro. Turizem je dejavnost dobra laufa. In, lejte, apartmaji niso tako poceni. Vidite, 8 let sem rekel, na Golteh smo zračunali, da bomo rabili, da se nam vrne vse skrb. No, pa na Golteh je tudi cena gor šla, sigurno je zdaj mnogo več uredno, kot smo mi plačali, zato ker so tudi na Golteh dve nove žičnice naredili, adrenalinski park so naredili, neki zipline delajo, tako da tu nepremičnina pol dobi. Ampak veste kaj? Glamping. Glamping se da pa tako pocen narediti, da vam to ne moram povedati. Jaz sem še kar veliko glamping v Sloveniji. Tudi prej smo te apartmaje kupili, sem sam šel, sem mu že obgledano eno parcelo ob Kolpi, kmetijo, ampak žal so rekli, ne bote dobili dovoljenja za glamping. Je povedala nepremičninska posrednica po pravic, da ne bo. Ampak glejte, zanimivo je z te glampinge, ki sem šel gledati. Veste, to sploh niso neke hude lokacije. Tule, danes lahko toliko super vse narediš. Za sodelavcem sva gledala Gruntava, da bi savno nabavila za, vsaj za en naš apartmak, vsaj za tega tavelcega, ki ga imamo na Rogli. Veste, kakšne lepe savnice dobiš. In potem sva najdla enega proizvajalca, ki ima pa tudi zunanje savne. Pa džakuzije, pa pokrite. Pa to. Veste, kako lepo. Vidiš lepo leseno hiško, ki vas košta maksimalno 5000 evrov. Če ne drugač, vidim reklame na internetu v Bosni, delaj take lepe lesene hiške za čist za nizko ceno. Uvoziš, plačaš carino, plačaš davki in je stvar rešena, postaviš tle. In pol daš še te džakuzije, savne. Nekje na enom hribu, Bogu iza nogu. Te glampingi sem pogruntil, bil so Bogu iza nogu, bil laufajo. Pa visoko ceno moraš dati, ker pol tujci pridejo. Par glampingov vidite opisanih na mojem blogu, ko sem išel obiskat. Sem pač klical lastnike, sem rekel, lejte, jaz imam blog, bi prišel pogledat, upišem vaš glamping, vam naredim zastojno reklamo, so rekli, ja seveda, ampak mene je to zanimalo in sem tudi zato hotel prideti. In jaz vam rečem na svojem blogu, imam veliko nekih nastanitev gor upisanih. V Sloveniji seveda je problem, da ti karkoli zaslužiš, to ti ljudje takoj učitajo, ne, in ljudje, jo, reklamiraš tam neke apartmaje, zato da zaslužiš. Lejte, jaz dost raznih nastanitev reklamiram, pa neč ne zaslužim, dobivam trafik zaradi tega na svoj blog. In zaradi teh glampingov sem tudi veliko trafika dobil.
Pa kad drugi vidijo tu pojme, pa kdo mogoče pokliče pa reče, a bi tudi men reklamiral naš apartma, naše nastanitve, pa pač povejte, kako štane. Tako da, zato sem šel te glampinge tudi gledati, da sem tudi informacije dubil, no, ker takrat še nismo imeli teh apartmajev, musim na firmi se nekaj darja nabralo. Sam sem imel tudi nekaj prihrankov in za neko to bo zdaj inflacija pobrala, moram nekam uložiti. No in, ampak ne vidite, ta glamping bi 2-3 leta delal, ne, delal bi ga lahko enem letu naredil. Ampak papirje bi čakal, to bi se vleklo, to bi bilo za znor. Ampak gledajte, glamping se da zelo poceni narediti. In v tej Sloveniji, tako, ko ti nekaj postaviš, je ta zadeva veliko več vredna, kakor si ti vložil v nju. Zato, ker je tak problem papirje dobiti. Vete, moj brat je širil firmo, je v Ivančni, v novi obrtni coni, ali industrijski naredil proizvodno betonskih izdelkov. Veste, koliko je ta njegova firma vredna? Že samo zato, ker to stoji, pa ker so papiri. Tako da, kaj enkrat to speleš, je to nekaj vredno. Tudi, če bi to naredil, pa takoj prodal, bi nekaj zaslužil, sem prepričan. Ampak jaz ne bi to prodal. Veste, za take stvari se da tudi evropska sredstva dobiti. Samo lejte, to mora biti enkrat, to spremlja, ker se s tem ukvarja, jaz to nimam časa. Bi pa enkrat vzel v partnerstvo, pa jaz seveda pomagam za nasveti, tudi pol za reklamiranjem, pa dam denar. In lejte, tako lahko en človek v 10 letih kar nekaj zasluž in še pride do nekega premoženja, ker tista firma bo čez 10 let nekaj vredna. Pa to je lahko, da bo 1 milijon evrov. Ajte. Tako da, tole se mi zdi zelo dobra ideja. Potem pa še ena, po mojem, tudi odlična ideja. Odlična. Malo težje zaspelati, ampak po mojem odlično. Lejte, en najlepših krajev na svetu, na svetu res, je men zaledje Zadra, ob reki Zrmanji pa Krupi. To je tak biser. To je tak biser ljudje, da vam ne more. Tle, tisti, ki malo poznate zgodovino, tle so živeli v čas Srbi. In seveda Hrvati so jih potem so zmagali, so jih pregnali. In tukaj imate cele vasi zapuščene. Na takih lepih lokacijah, ki sem prepričan, da se da kupiti zemljo, podrto hišo, čist poceni. In če ti kupiš podrto hišo, ti imaš hišno številko, ti lahko to obnoviš brez kakršnih koli papirjev. In lejte, jaz sem reka Krupa, ta na Hrvaškem, me je čist očarala. Lejte, imate lik v opisu tega videa, pa si pogledajte, kako je tle lepo. In na tej Krupi je en več kot 100 let star most, ki so ga vsi hodili gledati. In izhodišče za sem, tlek je bil en parkir plec, je pa tam eni 100 let stari stavbi živu en Srb, starejši gospod. Jaz sem se zmeram pri njemu ustavil, sem kaj kupil, ko sem je človek smilil, kakšen daril sem mu tudi prinesel. Moje koze, v pol bajti so bile koze, v pol bajti je on živo.
Jaz sem zelo razmišljal, da bi človeka vprašal, če to proda. Boljše zadeve ne moreš kupiti. On bi to čist pocen prodal. Ampak sem zamudil. Ker 2 let nazaj sem videl, da tam nekaj delajo. Lansk let, decembra, sem bil pa v Zadru, sem šel pa pogledati in je tam ena lepa hiška zdaj narejena. Tam se da oddajati. Ma, to je tako idilično, da bolj ne more. Be. Tudi link do tega videa, ki sem ga posnel, zdaj, ko sem bil, se pravi, ta nov objekt, imate tudi vpis v videa, tako da pogledajte to. To sem zamudil. Ampak tle ni še zamujenega, tle je še velik takih stvari. Ob reki Zrmanje sem šel v kraj Ervenik. To je, veste, tu so zapuščene hiše čist ob reki. Je pa to topla reka, ka naša Kolpa. Neka Sava. Sava je problem, ki je mrzla, se ne moreš kopati noter. In to bi dobil tudi evropska sredstva. To je nerazvito območje. Tudi če te Hrvatje, ki zajebavali s papirju, se pritožeš na evropsko sodišče, na evropski parlament, da to ne laufa za to, da ti nagajajo za to, ker tam živijo Srbi. Po mojem bi to laufalo. Fino bi bilo, če bi mogoče dobil v partnerstvo še kašenga tam domačin, ki je. Tako da jaz mislim, da je to fantastično. In lejte, ne bote verjeli, ta Ervenik, ne. Jaz sem rekel, da bom 2 let nazaj sem to bil. Takrat sem tudi prehodil reko Krupo od izvira do izliva, izliva se v Zrmanjo. To bom tudi letos naredil dokumentarni film o teh lepih krajev. To je men, to bom pa res dober video posnel z vsem informacijam, v to bom uložil časa še pa še. Boste videli, da to bo super izdelek in boste videli, da vas bom prepričal, da boste šli te lepe kraje pogledati. No, tam sem najdu sem eno namestito, ima en človek. So rekel, tle bo pocen. Se zmotil. Hiška, mehna, z bazenčkom. Polet, 800 evrov. Slikano z drona in reklamira, da 2 kilometra okoli nima žive duše. In potem sem šel za foro jaz to preverjati. Koliko ima človek zasedeno, na bookingu je bil. Ali je mu skoraj vse zasedeno, skoraj ni bilo prostega termina. Tako da turizem ima prihodnost v nekih takih, vam rekel, na takih osamljenih krajev. Ljudje imajo, razen mladi, imajo poven k tiste gužve, Portorož, Zrče in podobno. Ljudje hočejo v naravo in so pripravljeni za to plačati. Se spomnite, tisti, ki me spremljate, se spomnite, ko sem šel na najvišjo goro Dinara. Najvišjo hrvaško goro Dinara. Štarta se v eni vasici, popolnoma zapuščena. Ampak meni tam lepo, ko v pravljici. Ko v pravljici. Sem rekel, to vas bi celo kupil. Pa bi se turizem šel. Mislim, se jaz nimam to gnare, da no te mizli. Ampak poznam pa ljudi, ki bi v take projekte investirali. Samo rab se poljše ljudi, ki bi na tem projektu delali. Bo pa človek najbolj resno delal, če bo tudi sam v partnerstvu noter. In bo videl, da če je on partner in če bo tudi dobro spelo, bo tudi on od tega velikimo. In ne, jaz se ne bi šel zdaj, mislim, to se mi ni treba iti, da bi zdaj se rekel, aha, grem po ta projekt, pa bomo mi zaposlili enega direktorja, pa enega, ki bo tu delal, pa enega, ki bo, ne, ne. Ete, lahko gremo v partnerstvo, to meni ni treba, ker ne bom se z ljudmi ubijal, jaz grem z nekomu to, ki bo, da ima človek občutek, da zase dela. Vse to je tudi neke vrste, zdaj ful propagirajo socialno podjetništvo. To je neke vrste socialno podjetništvo, da ti človeka, da mu daš delež.
In bo bolj zagretost v delu. No, tudi link imate v opisu tega videa, do tega videa, ki to vasico posname, in sem že takrat rekel, sem rekel, lejte, kakšna poslovna priložnost, da tle narediš, kupiš celo vasico, se greš turizem. Da pridaj to ljudje z Nizozemske. Jaz vam na Nizozemskem žlahto. Leta, tizga leta, ki so bile olimpijske igre v Los Angelesu. Hajdu, 82. Lej, tam prav pisal, oj, Los Angeles. 84. so bile. To je pa fejš čudno, da so bile 84. Zato, ko 84. so bile tudi v Sarajevu. Se pravi, so bile isti let in zimske in letne. Dobro, nima veze, ampak točno tega leta se spomnim. Jaz imam žlahto na Nizozemskem. Teta. In sta se teta pa njen mož, obe dva Slovenca, sta se v Slovenijo nazaj preselila, delala sta na Nizozemskem, penzijo sta rekla, bo ta po Sloveniji preživela in sta imela tam nekje v Prekmurju, v bistvu bilo je na Hrvaškem, glih na meji, Štrigova je bil kraj, ne vem, zakaj sta šla ke. No in sta rekla, da bo ta še malo biznisa v penziji delala, sta pa Nizozemce dobivala dol, da so k njim prišli za en teden 14 dni na dopust. In tu je bilo ful dobro plačeno, ona sta dobila za en teden, Nizozemca sta dobila tri mesečne plače, kakor so bile v Sloveniji. In posta te Nizozemce malo okol vozila in so, en par je bil, so jih pripeljali tudi k nam v Šentlorenc. In en tip je 3 dni po Šentlorencu letel s fotoaparatom pa vse slikal. Mi smo rekli, da je imel profuken, kaj boš ti v Šentlorencu slikal se živo. Ko sem pa je šel prvič v Nizozemsko, mi je bilo pa to jasno, zakaj je leto. Zato, ko Nizozemska je čist brezvezna, ravna, smotana, Nizozemska mi je nič lepega. Nizozemci pa veliko potujejo in da bi tam Nizozemc prišel po dinaro, ma ne mu se Marija pokaže. Res, Marija se mu pokaže, vrente. In to je tudi, to je ideja. Se upam staviti, da je to ideja, ki bi pelalo. Zdaj tam sem tudi spoznal, ko sem šel prehoditi redko krupo. Sem not nekje v vodopol, ko sem na en kamen stopil in sem si izmočil čevle, pol sem pa nogavice sezu, kar sem naredil napako. In sem na mokro pol v čevljah šel taki, žuli so mi se naredili oreng mehuri. In ko sem šel pa nazaj pol, po cest sem pa štopil in prvi avto mi je ena ženska ustavila. Sem tudi vedel, da mi bo ta prvi avto ustavil. Ena Srbkinja je bila, v Srbiji so zelo gostoljubni ljudje, me je pelala do vasi, pokazala, kje je doma, vse in ne bote verjeli. Doma je bila ravno v mestu Krupa, v kraju Krupa, vasici, kjer izvira reka Krupa, idilična vasica. In taka poštena ženska, morda bi bila una za kakšno partnerstvo, ali tudi kaj bi prodala. Tam sem prav eno parcelo gledal, kako bi bila dobra za glamping. In glih tista parcela je njena. Šola je čist zapuščena, če bi tam šolo lahko države kupil, bi naredil vrhunsko. To so tako lepi kraji. Ljudje še zmrem je nekaj starih ljudi. Zvečer pridejo koze, ovce. Jaz sem glih zvečer, ker prišel, jaz sem se tako fino počutil, ljudje moji. Sem rekel, wow. In res je bilo. No, boste pa pogledali dokumentarc v teh krajih. No, dobro, bo. Se že veselim, ka bom tu delal, res se veselim. No, še za eno zadevo iz področja turizma bi šel v partnerstvo. To je pa tako lep posel, da lepši ne more biti.
To idejo sem dobil leta 2019, ko sem bil v Bosni in Hercegovini in so ljudje tako zanimanje moje potovanje spremljali. Moji videi na Facebooku so imeli tudi po 200 tisoč ogledov, kar je bilo zame takrat ogromno. Zdaj imam mrsker moj video 200 tisoč ogledov na Facebooku. Takrat je bilo pa to, ne. Sem rekel, ma to je zanimivo, zanimiva destinacija. In mi je prišla na ideja, da bi naredil vodič knjigo za Bosno in Hercegovino, prevel na vse svetovne jezike in to prodajal. Lejte, jaz sem prepričan, da je Bosna in Hercegovina turistična destinacija prihodnosti. Lejte, v Evropi je, ampak je ful drugačna. Ne? Ti, če greš v Srbijo, imaš občutek, da si v Evropi. Če greš pa v Bosno, ki so pa tudi muslimani, imaš džamija, druga kultura. Misliš, da si pa v Egipču ali pa v Turčijo. In ljudje so prijazni, hrana je odlična. Naravne lepote, stoj pa glej, planine tako lepe. Jaz grem letos v Bosno polet, bom šel planinart, pa ful ferat bom šel preplezat. So v zadnjih letih ful ferat naredil. Se tu v Bosni ful razvija. Tako da se tega poletja veselim, tako da se ga bolj ne morem veseliti. Res. No, in jaz sem gruntil, če bi šel en ta vodič delati, da bi en let rabil, ne. Ampak, dajte, imam tu druge stvari, ne morem tu. Se pa zdaj glih, ko sem gruntil, kaj vam bom povedal v tem videu, sem pa prišel na idejo tudi za turističen vodič. Če bi še enega dobil v partnerstvo, bi pa namesto, da bi jaz tu dober let delal, se pa to lahko naredi v največ 6 mesecih. Ker nam ona druga oseba tudi predvidevam, da bi imela več časa dela tukaj jaz. Pa bo šla lepo skupaj po Bosni vse raziskala, seveda za vodič rabiš in slike in on tre tudi spletno stran bi naredila. Tle ni na koncu sam knjiga, produkt, pa prihodek, so še druge stvari. In bi to lahko tako dober naredila, stoj pa glej. In pa se da tu prevesti na vse tuje jezike in se prodaja. In lejte, na Amazonu obstajata dva vodiča v Bosni in Hercegovini. Enega imam jaz, pa se da veliko boljš narediti. Jaz tudi mislim, da sem najbolj primerna oseba na tem svetu za napisati vodič v Bosni in Hercegovini prvič zato, ker imam zelo rad to deželo in mi je zelo všeč. Ta drugi zato, ker smo včas živeli v isti državi in poznam kulturo ljudi, dost dobro zgodovino, velik bolj jaz vse razumem v Bosni, kakor razume en Američan, če bi prišel pisat vodič. Poleg tega pa nisem iz Bosne, nisem Bosanc, se pravi, nimam nič skupnega z Bosno, ker če bi bil, rečemo, ne vem, da bi bil jaz, ne vem, pol Bosanc, pol bi bil verjeten mal pristranski. In po mojem bi bilo treba pol leta potovati po Bosni. Sprot se piše, slika, snema, obiskuje. To je potovanje, ko vmes še malo delaš. V bistvu je pol leta dopusta. Saj jaz to tako gledam. In lejte, to, da bi šel nekdo z menoj tole v partnerstvo, pa to mu je super, še posebej nekomu mladmu, ki ne ve, kaj bi delal, ali pa nekomu, ne vem, ki ga turizem zanima, mogoče kdo, ki turizem študira. Veste, tudi, ki knjigo napišeš, si veliko več vreden. Tudi, če greš, ne vem, pol kandidiraš za direktorje neke turistične agencije, ne vem katere. Če še sem napisal vodič v Bosni in Hercegovini, mislim, so avtor sam. Veste, da te bojo prej vzeli, to je taka referenca, da stoji, pa tudi sem prepričan, da bi se z tega tudi nekaj zaslužilo. Ne nekaj, kar dobro bi se zaslužilo. In iz tega se lahko razvije še kakšen drug posel, pol.
Tako da, to je idealno in tudi, lejte, za tega, ki bi šel partnerstvo, v bistvu se lahko zmenva, tako da ne bi mu ta človek čisto benega stroška. Vse častim jaz tega pol leta potovanja po Bosni. Seveda, v ta namen pol bom zahteval malo večji delež, da imam jaz pri prodaji knjige, kakor on, če sem pač vse jaz financiral. Čist logično, ne. Vidite, dajte, tu bi ena oseba tudi pol leta brezplačno živela. Ha, zato on prenočišče, zato on hrano, pa še biznis dela, ne. Tako da, seveda to je samo za nekoga, ki ima ljubezen do potovanja, ne. Ker če ti nimaš vesela to delati, potem ti bo brez veze in tudi uspešno ne bo, ne. Tako da, tole se mi zdi za mrskoga zelo, zelo dobra ideja. Tako da, tudi če koga poznate, dajte mu poslati link do tega videa, naj si ga pogleda, naj si ga pogleda, pa če se vidi o tem, pa ne mi piše. Drugačno, tudi če ste gledali do tlele, se pravi, sem povedal nekaj pametnega, če ste me že eno uro gledali. Tako da, vkolikor še niste naročeni na moj YouTube kanal, vas bi prosil, če se naročite, popolnoma brezplačno je, samo kliknite v gumb, naročite se, meni je pa to velika podpora, da bom še več takih videov posnel in takih in podjetniških in popotniških in takih drugač. Ne? Tako da, lejte, to vam bom zelo hvaležen. Po statistiki vidim, da je skor 70% ljudi, ki gleda moje videe, ni naročeno na moj kanal. Pa lejte, res ne vem, zakaj vam je težko stisniti tist, naročite se, pa potem še zvonček. To sem pomen, da ko boste šli na YouTube, obstaja malo večja možnost, da se vam kje kakšen moj video pokaže. Tako da, ja, lejte, tale je najlepši partnerski posel, ki ga nudim, ne. Najlepši, sigurno, ne. Kaj lepšega si jaz ne znam predstavljam. Ful bi bil vesel, če bi se kdo za tole javil, čeprav pol vem, da če, pač, če bo tole, potem ne bom, bom eno leto malo manj v kul potval, ampak jaz bi tako rad tole delal, da vam ne morem. Tako da bom ful vesel, če se kdo javi, ne. Za druge stvari, tudi če se ne bo noben javil, ne bom nič razočaran. Mislim, se tudi tle ne bom razočaran, ne. Ampak, tako, to bi bil res vesel. No, pol še ena zadeva, ki se mi zdi dobra ideja in tudi. Pišu jaz z nekomu v partnerstvo. No, tukaj bi šel pa v partnerstvo najbrž da izključno iz žensko. Zdaj, da ne bo kdo rekel, da je kakšna diskriminacija kletazga, ampak posel je tak. Lejte, v mislih imam neko spletno trgovino z oblačili. Seveda, ženske veliko več oblačil kupujejo, tako da lahko bi bila to trgovina tudi za moške, ampak lejte, vsi tisti, ki se vse trgovine, ki prodajajo oblačila in moške in ženske, sem prepričan, da je 70% prodajo ženskam, 30% pa moškem, pa je mogoče moškem sem 20%. Zato bi to v partnerstvo vzel izključno žensko, ki bi bila tudi obraz te blagovne znamke, neke vrste influencerka. Lejte, pogledajte, Petra Parovel je na tak način uspela. Kaj je naredila? Iz nule. Kapo dol, te punci, jaz sem tudi ponosen, da smo nej naredili, ki je bila še študentka, prvo spletno stran smo jih mi v našem podjetju naredili. Tako da sem ponosen na to in vidim to dober posel,
siguran, ker tekstil tu se da toliko poceni nabaviti, da ne boste verjeli. Imam eno stranko, ki nam je to povedala. Tako da to je zelo dobra priložnost. Je res, da je velika konkurenca, ampak če se tega loteš na malo drugačen način, pa rečemo v našem podjetju, se spoznamo na digitalni marketing in znamo to oglašati. Tudi smo enih najboljša podjetje za optimizacijo spletnih strani v Sloveniji, če ne najboljša. Lejte, to je moja knjiga, ki sem jo napisal na to temo. Se pravi, mi če bomo prodajali pajkice, bomo sigurno ta prvi pod pajkice na Googlu. Pa če bomo prodajali, ne vem, kaj, srajce, bomo tudi ta prvi na Googlu. In verjemte, da zaradi tega se veliko, veliko proda. To vam ne govorim na pamet, to vam govorim izkušnjam. Mi to delamo in mi smo imeli takih strank že na stotine in vemo, kaj prinese SEO. Tako da, tle, če je kakšna nadobudna punca, ki bi se šla rada ta posel, pa nima denarja, da bi to zaštartala, ker rabiš denar in za zalogo. In spletno stran je treba narediti in optimizacija košta in reklama košta, še posebej na začetku to zelo velik košta. Ne sem jav, pa se mogoče zmeni. Zdaj, vsi, ki me želite kontaktirati, me kontaktirajte izključno na moj e-mail tomasgorec@gmail.com. To imam narajš na mailu, ne maram telefonskih klicov. Ejte, jaz sem skus v pogonu in me boste dubel v nekem živčnem stanju in jaz bom tudi pozabil, kaj sem se z vam pogovarjal. Drugače imam pa vse na telefonu in moram tudi povedati, da mi grejo na živce ljudje, ki me kličejo za neke neumnosti, pošelj mi mail, enega poslovnega partnerja imam, ki se hoče vse po telefonu zmeniti. In me kliče, aha, imaš čas, da se dobiva, ne vem, reče en dan, imam. Mene dobi v avtu. Imam v avtu Bluetooth, tako da se ne pogovarjam v avtu, tako kot se ne bi smo. In ja, ok. In jaz pol čez par dni mu napišem, čakam tam, ker sva ba zmenjena, napišem SMS, jaz sem že tle. Mu napiše, se nisva da ne zmenjena, se sva za jutr. Ete, sem pozabil zato, ker mi kurba ni mogel maila napisati. Po telefonu in ja, pozabiš, jaz imam 100,000 stvari v glavu, tako da izključno preko maila mi pišite. Lepo vas prosim, da me klica. No, potem je pa še ena ideja, ki pa jaz bi slurat se jo lotil. Ni pa to neki hud biznis, moram pa popraviti spovedati. Jaz bi se pa te stvari lahko tako zelo rad lotil, zato ker je povezana z našim poslom, je povezana z optimizacijo spletnih strani. Ideja je pa novičarski portal, tako kot je 24 ur, Siol, RTV in teh novičarskih portalov je danes ogromno, takih tudi manjših. Pa jim ne gre tako slabo, čeprav pri teh zadevah je najtežje dobiti oglaševalca. Oglaševalce težko dobiti. To je problem, ne? Drugače pa vsi te, ki delajo to, je zanimivo, da se ne zavedajo ene stvari. Ne zavedajo se, koliko lahko dobijo obiska s pomočjo optimizacije spletnih strani. To je to, kar sem vam rekel, kar sem knjigo napisal. Lejte, moj blog, ki napišem en članek na teden, če ga, ima okoli, nisem že dolg cajta gledal, ampak, ima okoli 70-80 tisoč obiskov na mesec. Ete, to lahko
hitro prideš do par sto tisoč. Če z dobro optimizacijo. In zakaj bi jaz rad to delal? Zato, ker je to SEO. To je naša glavna dejavnost v našem podjetju. In zato se jaz tako želim ta novičarski portal že več let. Ampak glejte, z nekom sem že probal to. Sem že probal z nekom, pa ni šlo. Da sem ga plačval. Pač menila so se 4 ure na dan dela. Gospa je imela SP, stavila račun. Ampak glejte, ni bilo žara, ker na začetku je bilo še dober, pol pa če dalje slabš, pa če dalje manj, pa tako naprej. Ni bilo nekega žara ta pravga. Zato, zdaj, če bom šel to, iščem isključno nekoga, ki bo šel partnerstvo. Jaz sem v to pripravljen veliko ložiti in denarja in svojega časa. Ampak seveda tiš človek bo, ki bo po partnerstvu, bo pa tudi mogel nekaj narediti. Ne? In moram po pravici povedati, jaz nisem človek, ki je hmal zadovoljen za delom nekoga. Jaz te tu ljudje danes, mladi imajo čist drugačne perspektive, kaj se prav delati. Ne? Vete, je še zdaj delam kakšen dan, po 16 ur. Dajte, danes, ko tole snemam, je nedelja, nedelja iz sobote na nedelo, ura je pa polnoči pa 35 minut. Tle, odzadej, sem dal prostor v najem, ima ena punca vadbe, čez dan je tukaj galama, muska, tudi naša firma je tam tle hodijo, se šliš, lepša svetloba je po noč, kukor po dnev in zato snemam takole med vikendom, pa mi ni to nič težko, tako da, ne, nekdo bi pa dela 8 ur, tam bom rekel, v prvi prestavi ne pride do tega, da bi do druge prešaltal in pol je prepričan, koliko je on naredil, lejte, star sem 53 let, tudi zanima me psihologija, zanimajo me obnašanje ljudi in tako naprej. In jaz tudi rad opazujem, tudi kašen mu kaj prisluhnem. Lejte, zelo dobro poznam enega človeka, ki se skozi smej, koliko dela. Ampak ta človek je tako len. Tako len, nič ne naredi, samo men pa se. In on je prepričan, da to, ko on dela, noben ne dela. In če bi ga dal na detektor laži, pa bi ga vprašal, a si ti v 1% ljudi, ki v Sloveniji najbolj delajo? On bi rekel, ja, in detektor laži ne bi pokazal, da laže. Tako da, lejte, jaz sem že povedal tukaj v tem videu, da jaz ne iščem partnerstva za neke posle, zato, ker bi jaz to mogel delati, jaz imam vsega dost, jaz tiščem zato, ker bi neke stvari rad delal in zato bom šel tu samo s človekom, ki bo zaupanje vreden, ki bo delaven, ki bo pošten, drugač pa pač raj ne grem. Ne. Tako da, če se ne bo noben najdu, se pač ne bo. Jaz pač tole ven sem dal, lejte, prepričan sem, da tudi tisti, ki gledate ta video, lahko dobite tudi veliko dobrih idej, da tudi sami to začnete, vse kar sem naštel. Ej, če se bo kdo najdu za partnerstvo, se bo, za kar koli, če se pa ne bo, se pa tudi ne bo. Ne bom šel pa na silo, mi ni treba. Tako da, ta za novičarski portal bi tudi ta partner to lahko doma delal. Bi bilo pa seveda, da je pač obvezni občasni sestanki, na začetku več, pol manj. Pa sestanki morajo biti tudi, da so neke nove ideje tu, kako, kako tretj, kako četrt. Zdaj drugače, veste, partnerstvo, ne? Partnerstvo je tudi, ne? Veste, tudi če greš v partnerstvo z napačno osebo, to je tako, kot če se poroči z napačno osebo.
Kašen, pa ko je lahko imaš in moški in ženska, če si ti poročen za napačno osebo? To je lahko velika katastrofa. Velika. Tako da jaz bom si pravim, zelo pazljiv pri izbiri tega, delati bo treba, ampak bo zato tudi nagrada primerna. Če bo seveda uspelo, ne, morate se pa zavedati, da vsak posel je tveganje. Ne obljubljam, ne sadim rožice, pa obljubljam, boste milijonarji rata. Bom pa tisti, ne, ki boste neki interes pokazali, ne, pa ko se bom dubil z vam, vam bom pa bolj detaljno razkril moje dosedanje partnerstva. Vam bom dokazal, kako se splača iti z mano v partnerstvo, oziroma se je tem ljudem splačalo z mano iti v partnerstvo. Ne? Tako da tam bom veliko več povedal, če se bom odupal. Niso tu neke take zadeve, tudi za večinoma gledalcev so nezanimive, da zdaj grem tam neke podatke, neke bilance vnotret, ampak bo to zanimiv pogovor, siguran. Ne? Drugač pa ne, če ima kdo kakšno drugo idejo, pa rečemo, da išče partnerje zato, ker nima denarja, ne me tudi kontaktira. Lejte, dobre ideje sem jaz pripravljen to partnerstvo. Ne? Seveda, tudi tukaj je pogoj, da je na drug stran poštena in delovna oseba. Ne grem pa v te vrste partnerstva, to me je kar nekaj ljudi kontaktiralo, ne? Da bi oni sam idejo dali, ne? Jaz pa denar in še izvedbo, ne? To pa ne grem. Ne? Zdaj tudi ljudje preveč mislijo, koliko je neka ideja vredna. Lejte, ideja je zelo malo vredna, ker lejte, ideje danes, vsakih ima sto. Se tudi, če imaš dobro idejo, pol spela to, ni čisto enostavno. Ne? Tako da ideja ni nič. Ne? Eni mislijo, če imajo idejo, da... Nekdo, kar misli, ki ima idejo v glavu, misli, da ima že v žepu milijon evrov, ker ima tukaj dobro idejo. Ne? In po me kličejo ljudje, imam eno dobro idejo, če bi vi za sodelovanje. Ja, kakšna pa je ta ideja? Ja, to vam pa ne morem povedati, mi boste ukradli. In kako če jaz vam vašo idejo ukrast, kako jo bom pa spelil? Vi, če tu res dobra ideja je v glav, ste premeljevali jo mogoče eno, dve, tri ali pa celo pet let. In vi tudi v to idejo verjamete in vi jo boste najbolj spelali. Boljške pa jaz, če vam jo ukradem. Ne, in pri teh se pol nekaj prav, mi jo boste ukradili, se neha pogovor rečem. Super, lejte, če takole razmišljate, mi dva nisva kompatibilna, da bi šla v partnerstvo, tako da tudi ne mi povedati idejo, jo nočem slišati, kaj popravi, ja, sej vam mi bom povedal. Ne, jo nočem slišati, ne. S takem ponavadi hvala končam, ne, tako da... No, pa še nekaj. Vsak bo mogel nekaj vložiti v ta posel. Nekaj malega. Zato, ker iz izkušenj govorim, lejte, če človek nič ne vloži, ga pol men briga za vse skrat. Ne bo mogel človek zato vložiti, zato, ker kao jaz nimam, ampak zato, da če bo čez dva meseca rekel, jaz se pa ne grem več tega, da je on zgubil, če ne drugega, pa 1000 evrov, ali pa 2000. Veste, sem za neke projekte, ki so bile za tiste čase dobri projekti, iskal neke partnerje. Rečmo, jaz sem na redu neki online,
turistični vodič za otok Krtus, začel leta 2014 delati. In veste, da na začetku je ta stvar dobro laufala, ne? Zdaj nimamo tega veliko, ampak jaz se s tem čist nekaj še zmrem imam. Za eno potovanje, ena let, ne? Ampak se s tem zdaj zadnjih 5 let čist nič ne ukvarjam. Pa še zmerim prinese denarje za eno potovanje na let. Tako, malo bezskromno. No in to sem iskal, sem rekel, pol bi še kakšen drug, ne vem, otok Pak, še kakšen drug otok šli, pa tudi ta Krk bi se dalo še razširiti. Sem dal ven oglas, da iščem za partnerstvo. Javilo sem jih je kar velik. Pride tle ena gospod pa gospa, ona pa to bi, da bi bila ful vesela, če bom njih zbral pa to. In ja, smo se dogovorili. Seveda jaz nisem želel nič doložiti noter denarja. Zmenili smo se, da bo ta začela delati. Jaz pa pol imam tak sistem, ko se vse zmenimo, jaz vas ne bom pol drug dan klical pa rekel, aha, ste že kaj naredili, mislim, ne drug dan, tu čez 3 dni, ne. Počakam en mesec, po enem mesecu pa napišem mail, a ste vi že kaj tu začeli delati, ko smo se zmenili. In pol mail, odgovor, kot sem ga pričakoval, joj, nisem, zdaj sem imela še nekaj drugega, zdaj imava še 14 dni nekaj, pol pa začneva to. Mislim, to je že črtam, vem, da to je konc, da to ne bo nič od tega, mislim, če bi ti nekaj tako radelo, ma ti bi raj včeraj začel, ne danes. Saj jaz sem tak. In to tak moraš biti, češ kam pride. Ampak, če bi pa rekel, aha, lejta, vidva bota pa zdaj tule 2 jurja v ta posel vložila, to ne greh men, ampak greno tu posel, oziroma haj tudi mogoče dodelaš od mene en odkup, ali ne vem kako, v glavnem, da bi mogla neki denar, da ka bi čez en mesec, ka ne bi nič naredila, mislim, sej pol bi, ka bi denar noter dala, bi takoj začela. Tudi, lejte, te mrežni marketingi, ki so, ne. Jaz nisem v nobenem mrežnem marketingu bil, imate pa en dober video, o tem sem ga posnel, bom dal tudi link noter, bom dal tudi link v ta video, da ne pozabim, si bom kar tamle napisal. Oni te hočejo na začetku prepričati, da ti kupiš en paket. Ta paket je ponavad drag. 2 jurja, 3 jurja. Ker vejo, če ti to kupiš, pol moraš začeti delati. Moraš začeti novače druge ljudi, da noter pridejo, ker uno, ti se ne moraš sprijazen z izgubo 3000 evrov. Sej, doskrat so te vložki še večji, pa te pol vložki v lastništvo, pa un, pa tret, in pol preprosto moraš delati, ker če ne je izguba prevelika. In lejte, za vse stvari, ki sem rekel, bo mogel človek, neki bo mogel investirati zaradi resnosti. Govorim to v nekih malih zneskih, ampak gledajte, tudi 2000 evrov, če izgubiš, te boli, mene boli, verjamem, da koga drugega, pa še ben. To je samo zaradi resnosti. Ne? No, zdaj pa ostali dobri posli. Še o tem nekaj povem tukaj, pa pač bom sam govoril, ne iščem nobenega partnerstva, ampak lejte, podjetnik sem že, jaz sem podjetnik že 35 let, tako rekoč, tako da lejte, nekaj vem, tako da mislim, da znam nekaj pametnega povedati. Lejte, danes nikoli še ni bilo lažje zaslužiti denarje, kot danes. Nikoli, verjemite mi, lejte, sicer, vem, da hočete vsi delati neki digitalni marketing, pa za računalnikom, pa on, pa tret. Lejte, ljudje, če hočete pa hiter zaslužiti, pa sigurno, lejte, pol se pejte lotiti pa takele zadeve, kot so, da ste neki majster, polagati ploščice, montaža notranjih vrat, farbanje, krovstvo, polaganje tlakovcu. Lejte, tlele,
tukaj mi je nekaj, od nekaj se mi je uničilo in s cego je šel dol, pa je les, voda gor šla, pa je les uničilo in moram popraviti. Lejte, bom dubu za foro, mogoče bom enega dubu, da mi ceno pove, pa bom poljem to ceno povedal, pa bom šel pa sam popraviti. Imam prijatelja, mi bo posodil ta dvigalo in bom sam popravil in me bo koštalo 10 evrov maksimalno, plus moj del. Tako bi dal, zato pa mogoče 500 evrov ne bi bilo dost. Garantiram, da ne bi bilo dost. Tako da, če nekaj znaš in zdaj bo te rekel, se moraš naučiti. Dajte pete hen modela takmo. Vsi iščejo. Vsi iščejo delavce. Dajte, bom pa, vsi sem tu že večkrat povedal, pa bom še enkrat. Tele notranja vrata je prišel jih moj znanc, mami zarstvo, pa je prišel jih montirati. Sin njegov je prišel mu pomagati, ki je bil star nekih 13 let. Pa je sam zmontiral vrata tako kot ta star. Tako da meni zdaj ne bo noben rekel, da je težko montirati vrata. Da se ne da naučiti. Če jih je 13 let star fant montiral, jih bote tudi ne. Če pa ni vole, pol, tist, ki je pa len, tist pa neč ne zna. Polaganje tlakovcu, to je, to so zlatarji. Pa logično, zato ki jih ni. So zlatari. Lejte, tlakovce se dela moj brat. Tudi jaz sem včasih delal v tisti firmi. 80% stranke je kupilo tlakovce, jih je samo položilo. Se pravi, da znajo polagati tlakovce. Da ni to tako težko. Tam sem jih polagal. Skoraj 10 let, več kot 10 let nazaj. Sem dal, da sem jih položil, vse je bilo veliko kvadratov, bilo je okoli 500 kvadratov. Sem dal 10.000 evrov samo za delo. Naredili so pa, bilo je ene, 4 so bili, naredili so pa v 3-4 dneh. 10.000 evrov sem dal. Sem si polka sem videl, kako hitro so naredili. Takrat je šlo te naši, te moji firmi za ta digitalni marketing bistveno, bistveno slabše, kot kar gre zdaj. Bistveno, bistveno. Oziroma ni šlo niti približno ne tako dobro, kot zdaj. In sem jaz rekel, pa najboljši biznis ti sled bi jaz naredil, če bi šel jaz sam tlakovce polagati. In jaz se danes nobenega majstra ne upam vprašati, kakšna bo cena. Čeprav to moraš zmeraj vprašati, ampak se ne upam. Zato, ker potem ne bo prišel k tebi. Ker so vsi tako zasedeni, keramičari so zasedeni za en let naprej. Zato, koliko je majstor, ki pravi, ne jemljem onoga posla. Pa se čez en let, ne, imam en let naprej vse, za več kaj let pa ne morem. Vodovodarja, ga kličem, ne dela tam le, ta radiator moj slab dela, pa tam še ne dela en radiator. Sem ga mogel kar nekajkrat klicati, da se je sploh oglasil. Pa mi je obljubil, da bo prišel, pa ni prišel. Ga moram, zdaj ga bom spet mogel klicati, pa se ene petkrat ne bo oglasil. Pol enkrat se bo, no se tako hudo tudi ni, moram popraviti spovedati. Ja, človek dela, se ne more. Se mu zmešali, se po mojem bi telefon ob tla vrgo. Tako da, lejte ljudje, tu je tuk dela, ali pa knauf. Ste kaj knauf enostavno delati? Pa še velike takih stvari. Tako da, postanite majstar. Čiščenje, urejenje vrtov. Vse, kar sem tu naštu zdaj, ni velikega denarnega odložka. Lejte, za malanje, par penzelo moraš kupiti, pa tu. Seveda, moraš se naučiti, no,
Evo, da vam še nekaj povem. Moja sestra od nekdaj si sama prebarva stanovanje. Noben jo ni učil. Sama se je naučila. Pa če greste vi jih nekom delati za pol leta, vse znate. Tle že vidim, polno komentarjev bom dobil, da to ni tako lahko. Ker veste, tistim ljudem, ki se jim ne da, in grejo taki moji video, kjer govorim, kako je lahko, in grejo fest na živce. Tako da vem, da bo veliko negativnih komentarjev. Pa gledajte, ne jih bo. Vem pa, da se bo mrzdo zaradi tega videa odločil, da bo šel nekaj delati. In vam zelo, zelo, zelo prvoščam, da vam uspe. In se tudi prepričam, da vas bo. A bila pri nas v eni vasi, je cel kup krovcev. Zato, ker je en bil krovc in je pol vse te kot študente že zaposloval, pa so vcaj pri namo delali, pa so šli pa na svoje. Vsem gre odlično, so si super bajte zgradili, vse iz nule so začeli. Samo so pa to bili pridni ljudje. Veste, to je bilo mnogo let brez dopusta, dela se sobote, nedelje, ampak to so res zaslužili denar. In jim nisem čist nič fauš. Jaz nisem nobenemu človeku, ki dela, fauš da zasluži. Jaz sem vesel. Ne vem, zakaj imam ta tu v srb, da sem vesel, ko vidim, da nekomu dober gre, ker vidim, da to ni tako. Jaz vidim, da Slovenci smo tak narod, najbolj si vesel, če nekdo propade, naušljivil si, ne. Se kogde, s koga srečaš, kaj ga dolgcajt ne vidiš, se usedeš na kofe, pa ti začne. Un kupu tak avto. Od kjemu? Ti si ga ne boš nikoli, če se boš sprašal, od kjemu? Pa tle, o njemu slabe novice širaš na mest, kaj ga poznaš, da bi ga poklical, bi rekel, ti Jože, daj greva na MPR, vidim, fini avto si kupu. Daj ti vam povej, koga delaš, da tako fino zaslužiš, imaš kakšno idejo, kaj bi jaz delal, da bom še jaz. Drugač pa ne še nekaj v tem mojem mizarju povem. Ne, ma ne smem velik, da ga ne bo kdo. Z njemu sem hotel intervju narediti, pa ni hotel. Je dal zelo dober razlog. Je rekel, da meni ljudi, ki za njega ve, bolj da je. Je rekel, ti tudi dokaj v delavnico pride v kras, pa take stvari. Drugač pa vsako nedelo, ki pridem k namo, on dela. Dela do povdne, dela do povdne. Priden je, ampak napreduje tako. In sina ima fantastičen ga je samo. Večkrat rekel, se rekel, Madonna, ti pa si lahko ponosen na se iz ene fest velike revščine. Fest velike revščine. Je prišel zelo deleč. V poslu je prišel zelo deleč. Še najbolj deleč je prišel pa s tem, kako čudovitka sina ima. Sem rekel, lej, men gre sicer v poslu velik bolj, kaj tep, se rekel sem, lej, med tacgale sina, ki ga imaš ti, je pa uredno milijone in milijone. Res. Tak priden, prijeten, fant, pošten, što spoštovanje ima do očeta. Tak, tacga sina bi si vsak želo. Jaz tudi, res. Sploh ne vem, kako mu je to radilo. In mu tako prvoščen, da mu bel ne bi mogel prvoščiti. Pred 10 letem je bila čist drugačna situacija.
Pred 10 letom so bili frajeri tisti, ki so spletno trgovino naredili, nekaj prodajali, vse se prodajali. Danes hoče pa vsi imati spletne trgovine, pa nekaj prodajati, delati moče pa noben več. Tako da nas je pobrnilo. Nas bote pa veliko lažji in s tem delom zaslužili. Res je treba delati, ampak glede, če 10 let trdo delaš, veste, kakšen premoženje si lahko stvaraš. Res. No, pa bom pa še povedal malo o YouTube-u. Veste, eno anketo so delali v Ameriki, pa so otroke spraševali, kaj si želijo biti, ko boš velik. Včasih so otroci odgovorili, astronaut, policaj, doktor, pa take zadeve. Zdaj jih pa največ odgovori YouTuber. Seveda, s YouTubom se da tudi zelo dobro zaslužiti. In jaz dobim zelo, zelo veliko vprašanj na to temo, koliko zaslužim z YouTubom. Vse to splača, vse ne splača. Lejte, jaz nekaj zaslužim in s tem ni to za obogatiti. Jaz tudi nisem fokusiran na zaslužek, jaz sem fokusiran predvsem na to, da me ljudje gledajo, ker imam pač prihodke v drugih stvari. Slovenija je problem, ker je majhna. Če bi jaz to delal v Ameriki, če bi jaz Američan pa delal točno to, ko delam točno to, bi se pa lahko najbrž pohvalil, da fejs dober zaslužim. Ne? Lahko povem, da sem, ko sem šel lansko leto na potovanje na Tajsko, sem v tistem mesecu in z YouTubeom zaslužil to, kako kar me potovanje košto. Tako da je to nekaj. Ne? Zdaj se pa eni znajdejo, pa zelo dobro zaslužijo. Lejte, jaz sem upisal, sicer tu nimam javen video, sem pa dal tukaj link, tako da lahko vsi do njega pridete. Od enega iz Bosne, ki ne bi zaslužil, neki mediji pišejo celo 30.000 evrov na dan. Jaz sem to številko zmanjšal, ko sem tam rekel, če 10.000 je super, pa lejte, glede na to, da jaz vem, kakšni so zaslužki na YouTube-u, glede na oglede, glede na dolžino videa, glede na njegove oglede, bi se upal trditi, da on to zasluži. Saj 10.000 evrov na dan. On ima več kot 10 milijonov sledilcev na 2 kanalih. Lejte, zdaj v njemu ne bom govoril tukile, ker je vse povedano v tem videu in imate link v opisu videa, pa si pogledajte, pa boste videli. Človek je genij. Genij. Če bi ga na cest videl, bi rekel, ta temu ne bi 5 evrov na uro dal, da pride k delati hmen, služ pa 10.000 evrov vsaj na dan. In ne, to morate pogledati ta video, ki je to neverjetna motivacijska zgodba. Tudi, če vas ne zanima YouTube, morate ta video pogledati, ker lahko to motivacijo, pa to njegovo, to, da je prišel do tega, prenesete v kakšen drug posel. Tako da pogledajte to. Lejte, drugače z YouTubeom po nekem času se da zaslužiti neko plačo. Sem s tem YouTubeom velike načrte, zdaj sem, lejte, tudi to sem studijo, rihta, malo še fali, tukaj še eno marco sem dodal, tukaj v kote sem dal neke te pregrade, da ni tukšnega odmeva, še to steno moram dati tiste pemce. Zdaj mi pride jutri, pojutrišnje mi pride en strokovnjak za to pogledat, pa mi bo svetval, kaj vse še treba narediti. Tako da jim pa bom tle snemal tudi podjetniški podcast bo imela z Alešom Liscem, to bo fejs gledano. In lejte,
Pri YouTube je drugače, to vam bojo vsi YouTuberi povedali. Najmanj zaslužiš ti od YouTube-a, ti lahko pol dobiš neke sponzore, ki nekaj reklamiraš. Ete, midva z Liscem, ki bova imela ta podjetniški podcast. Jaz sem prepričan, da bo moje podjetje na to dobilo ful novih strank. Mogoče bo to uredno, ne vem. Ne vem. Še pa še. Mogoče bomo zaradi tega dobili eno stranko, ki, ne vem, ki bomo izstavili na mesec račun 1500 evrov, pa bomo 5 let za novo delali. Koliko je zdaj pol tu uredno? Velik. Ne? E tudi, ne vem, jaz teh knjig sem prodal, ma koliko sem jih, ne, 800, 900, sem jih prodal, zato na račun svoje prepoznavnosti. Tako da, če delate na YouTube, se vam lahko še mrskašen drug posel odpre. Evo, vejte, Mirel je moj sponzor, mi nekaj plačuje. Tako da, sedaj, čeprav, lejte, jaz dobim zelo velik ponud za sodelovanje, pa jih 95% zavrnem. Jaz sem dobil eno zelo dobro ponudbo, par tisoč evrov bi dobil, če bi nekaj reklamiral. Samo, lejte, ta zadeva nima čist nobene veze z mano in mi na misel ne gre, da grem to reklamiram. Jaz sem lahko pohodniške čevle, vam lahko reklamiram. Lahko reklamiram, lejte, tole odlično knjigo, ki sem prepričan, da si vreden 10.000 evrov več, če jo prebereš. Lejte, lahko reklamiram, lejte, omega 3, ki jemljem redno, pa magnezij jemljem redno, so me krči prijemali, ki sem v hribe hodil, odkar ta magnezij bil redno jem, me ne prijemajo. Ne vem, lahko bi kakšne, ne vem, kaj za potovalo. Sigurno bi lahko reklamiral Samsung telefone. Vse, koliko posnamem jaz si Samsungom. Tole snemam i Sonyjem. To ne vem, za ko mi se enega telefona ne dajo pri Samsungu. Ker vse s tem ustvarjam, ne? Mislim, se zdaj jih ne reklamiram, ampak če bi se mi zmenil, puf, kakšno reklamo im jaz lahko naredim. Pa bi bil pripravljen samo za to dela, da mi telefon dajo za stojno. Ker se drugače ga mogu pa kupiti. E, čeprav si rečem, za tole kamero Sonyjev, ki zdaj snemam, sem dal 650 evrov. 650 evrov samo. Pa je to, sem to je tavžen kot boljši fotoaparat, kukar na telefonu, ne? Telefon pa jurja pa pol. Tako da... Da... Čeprav zdaj telefon moraš imati, ne? Čeprav bolj kvalitetno z vsem tem posnameš in boljše in vse. Ampak, dober. Tako da s tem lahko ti veliko več zaslužiš, kakor iz samim YouTube-om. Drugač moraš imati pa tudi neke dobre ideje. Rečemo, poleg tega poslovnega podcasta, mislim, mi da bo pol lahko z Alešom Liscem naredila kakšne seminarije, untret, ki bojo naj ljudje poznali, bojo prišli, pa tako naprej, tako da to ima sigurno sam podcast ne bo nobenega denarja prinesel. Ali pa tudi se bo najdel neki sponzor. Bo rekel, lejte, dejte vi tle nekaj mojo stvar, pa bom dal 500 evrov. Ej, morda bo kdo rekel, lejte, če sedite na naših stolih, vam plačamo tuk pa tuk. Jaz tudi glede tega sem nimam vse cajta, glede YouTube-a imam eno dobro idejo. Saj mislim, da je zdaj ideja. Preden ti rečeš, da je nekaj dober, moraš probati. No, jaz sem v idejo, se bom tudi enkrat spelal, najprej bom pri bratu, da bi šel za en dan delati različne posle. Tudi ploščice polagati, tudi smetar bi šel, tlakovce polagati, jarke kopati, zidati, dostavo, to mi bi bilo najbolj ušlo, neke dostavljati pakete, in da to posnamem. Najprej bom šel tu za brata narediti. Tu bo tudi, kako se gre montirati čistilno napravo.
To bo za njega reklama. Bratu to sicer, ki je ta prvi, ne bom nič računal, ampak polke bom pa ene 10 stvari naredil, pa sem pa prepričan, da me bo kdo dubil, pa bom rekel, ne, zaradi reklame, ker ne, za brata bo to tudi odlična reklama za čistilno, čistilno napravo. In pa se bo kdo najdel, pridite k nam delat, bom rekel, pridem, 500 evrov mi dajte, pa je stvar rešena. Bom šel pa vse delat. In bom delal reklamo za njihove izdelke, plus, da nas ljudje težko dobijo ljudi za zaposlet, pa bo mogoče, ker bom jaz delal po pohvalu, seveda pohvalu bom, če bo za pohvalit, pa tudi delat bom šel taka dela, ki mene veselijo, sem rekel, dostava. Dostava meni neke pakete voza, to se meni tukaj fino zdi, jaz bi v tem užival, tako da... Ne vem, pa vidim, na mojem delu sem že gledal te oglase in veliko ljudi teh dostavnih firm išče ljudje, ki bi dostavljali to. Pri meni je to tak super posel, te paketke lahke imaš. Ne. Tako da to se mi zdi, da je dobra ideja. Malo preveč to idejo odlašam, tu bi mogel jeti. Ne, nekaj podobnega sem že naredil, rečemo, za sončne elektrarne. Sem šel sončno elektrarno montirati. Ne, in zato sem bil plačan. In kar dobro plačan. Tako da se je splačalo jeti. Verjetem, tu pa še kakšno boljšo idejo, kaj jaz. Tako da... No, pol pa še ena ideja, po mojem, ful... Bila je ful dobra, zdaj je malo slabša, ker ljudje že tu delajo. Vete, sem jim pa to idejo, sem šel prav pogledat. 3. septembra 2020, to je 3 leta pa po nazaj. Lejte, jaz sem prišel na idejo, lejte, Autonet poznate. Ta zadeva, laufa, to je biznis tak, da sam stoj pa glej. Ne, in zdaj, blus jo poizkusi, da bi ta Autonet, so se tudi neki portali podobni, zalaufali, pa noben mu ni ratalo. Isto moje delo celo sam osebno poznam zgodbo, ki poznam ustanovitelja. Tudi orang zgodba, tudi koliko je ta človek dober prodal moje delo. Pol. Ker ste so lastniki čist drugi, ne, un ustanovitelj. In cel kup je pol zaposlitvenih portalov še ratal. Tudi celo v naši firmi smo enega probali zalaufati, pa pač ni. Zalaufalo. Premalo smo tudi energije vložili to. No, in jaz sem pa rekel, ne, zdaj, če hočeš ti, ne moreš Autonet, ne moreš ti njega izriniti na isti način. Jaz sem pa rekel, da bi naredil neke vrste Autonet na socialnih omrežjih. Ampak malo drugače. Se pravi, da bi enega človeka dubil, ki je mehanik, ki se dobro spozna na avtomobile, in bi rabljene avtomobile pregledal, jaz bi posnel in bi komentiral. Ne vem, bi tamle imamo avto Slak, ima tisoče rabljenih avtomobilov, pa bi šli od avta do avta in bi on, aha, tole je Passat, letnik ta, cena tukaj, in bi on vse pogledal in bi na koncu povedal mnenje, ali se splača kupiti, ali se ne splača. In ta mnenje bi na Facebook objavili in to bi bilo gledal, kakor šte. Lejte, jaz 3. septembra odprl Facebook stran rabljena vozila v Sloveniji in sem tam neke stvari tudi objavljal, ampak ne tako, kakor da bi zdaj to en pogledal. Jaz zdaj, da nekateri videe so imeli več 10 000 ogledov. In ta Facebook stran je v roku 2 mesecev prišla do ene 6 000 sledilcev. Zdaj, če bi to resno delal, bi ta Facebook stran zdaj imela 200 000 sledilcev. In veste, koliko dobim tam sporočil, koliko je prišlo za ta avto, za un avto. Tle imam, tle en prodaja, na mojem prodaja, ima v najemu prodaje rabljene avtomobile. Pa sem ga skus silil, dejva kaj posnet, pa ni hotel. Ne vidi v tem, ne razume. Ni na socialnih omrežjih, žal ne razume.
se bom zdaj šel en dan mu posneti avtomobile. Sam kjer ima, bom šel vse posneti z GoPro-jem, pa bom glih na to stran vrgo to gor, pa bom videl, kako bo gledal. Sicer na te Facebook stran zdaj že en let ni noben neč objavil. To pomeni, da je spletna stran, Facebook stran uničena. Ker Facebook si reče tako, tle en let ni noben neč objavil, zato zdaj, če je nekaj objavil, ne more biti nekaj pametnega. Po domače povedano, Facebook stran zaspi in pol nima ta pravega dosega, ti moraš redno objaviti. Ampak bom vse šel, pa bom objavil, pa bom videl, kakšen odziv bo. Lejte, link do te Facebook strani imate tudi v opisu videa, pa pejte to pogledati. No, tle, če bi se kdo najdel, tle bi šel tudi v partnerstvo. Ne, ampak zanimivo, da te mehaniki pa vse tu ne zastopijo. Ampak zdaj že vidim, se te stvari pojavljajo. Ljudi, rabljene avtomobile, pregleduje. Ampak to se je zdaj začelo. To ni en let. Jaz sem mu pa to idejo od 3. septembra. Idejo sem mu še prej, ampak Facebook sem odprl 3. septembra 2020. Tudi mogoče še kakšna druga stvar bi se lahko na socialnih omrežjih naredila, ne vem, tudi za neke nepremičnine. Zagotovo, lejte, veste, ti, ki dobiš enkrat 100 tisoč sledilcev, jaz imam na svoji Facebook strani 107 tisoč sledilcev. Veste, da niso redki videi, ki jih objavim, seveda mora biti zanimiv, ki imajo 200 tisoč ogledov. So tudi, ki imajo 500 tisoč ogledov. In to brez da karkoli plačaš. No, zdaj za na konc, pa da vam dam, ki je bilo pač tole o podjetništvu, da vam dam pa še par nasvetov za podjetništvo, tako, kot sem rekel. Mogoče fino, da vam povem, se pravim, neke izkušnje imam. Tudi, da dam kakšne dobre nasvete, sem prepričan tudi zato, ker mi ljudje povejo, se mi zahvalijo. Tudi, kdo pride, pa pove. Tako da ne. V glavnem, lejte, moj prvi nasvet je, berite knjige. Berite knjige. Pa ne zdaj, ne govorim tu zato, ker sem ravno kar napisal svojo knjigo. Ki boste vi tole gledali, bo ta knjiga najbrž ven. Je tudi link v videu. Lejte, to je neka moja biografija, ampak sem jo tako napisal, da se da z nej veliko naučiti. Tako da tu sem prepričan, da bo prodajna uspešnica. Pa tudi zgodbice so noter zanimive, za nasmejce. To je tudi neke vrste priročnik za življenje na osebnem in poslovnem področju. Pred kratkem sem slišal na TikToku, je en rekel, a veste, kaj razlika med bogatim pa revnim ljudmi? Pol je pa kao povedal, ko prideš k revnem človeku v bajto, vidiš ful veliko televizijo, ko prideš pa k bogatem, vidiš pa, da ima pa človek pa knjižnico. In to sigurno drži. Jaz sem prepričan, če bi vsak človek prebral, ne vem, 20 knjig, takih, ki bi mu jih, jaz mu lahko 10 fejs dobrih svetujem. Druga mi je tudi rečno, tale. To knjigo, če prebereš, sem jaz zmeren govoril, da si 10.000 evrov več vreden. 10.000 evrov, garantirano. In če bi vsi mi 10% časa, ko smo gledali televizijo, namenili branju knjig, to bi bili tako uspešni, da vam ne moramo povedati. Predvidljivo nerazumni. To je tudi knjiga, ki prebereš, to kaj je to enega znanja v knjigah? To mojo knjigo, ki sem pa napisal, jo pa preberte, to je 500 strani ima. 500 strani. Povečan format. Ne, vejte, to je
navaden format, on je pa poveča in je to pomeni več kot 600 strani v taki knjigi. Tako da samo berte. Pol tudi izobraževanja, lejte seminarji. Lejte, to se tako naučiš. Zdaj vidim, da so se spet začeli, ker pred korono je tega bilo veliko, pa se pa čist nehalo, ker so se ljudje tu. Tega imaš veliko online. Samo meni je online čist brez sveza. Lejte, jaz online, ma nisem pripravljen plačati nič, niti nisem časa pripravljen investirati, da bom nekaj online seminarja. Raj ga plačam, pa grem v živo. Pa pri seminarjih je še nekaj, spoznate ljudi. Lejte, jaz se upam trditi, da ne obstaja tukaj brezvezen seminar, da se ne splače na njega. Ker če ne bote nič pametnega na seminarju zvedeli, bote pa enega človeka spoznali. Lejte, jaz imam, tudi tukaj nekaj opisujem. Našmo primer vam bom zdaj povedal. Z enim človekom, ki so šla enkrat na kavico, sem zaradi tistega pogovora ob kavici je moje podjetje zaslužilo saj 100 tisoč evrov. Saj 100 tisoč evrov. Pa tu je več kot 10 let nazaj, to je bilo leta 2011. In, lejte, bote spoznali ljudi, no, pa tudi spoznavajte ljudi. Ne vem, vzemite si čas, pejte s kom na kavico. Jaz, če bi lahko kaj spremenil v svojem poslu, ne, bi spremenil to, da bi večkrat si čas vzel pa z nekim ljudmi hodil na kavice, da se pogovarjaš, izmenjava idej. Jaz sem enega človeka mu, ki se je tam 2011 sva se spoznala, pa sva se par let dobivala. Enkrat na mesec, saj če ne. Mi da sem šla tako samo zavestna iz sestanka, polna ideje, jaz sem šel kar za računalnik takoj začel delati, ker on je mu odlične ideje in tudi jaz, čeprav moram priznati, da on še boljše in on je tudi zelo deleč prišel, ker je neverjetna ideja mu to, kaj sem se vse od njega naučil, med drugim naj povem, da je prodajal vodko, ne bote ne ugotovi noben za koliko denarja, 0, se pravi 7 deci vodke je človek prodajal za 15 tisoč dolarjev. In je tega kar nekaj prodal. Lejte, zdaj sem dobil idejo, s tem človekom bom probal narediti intervju, če bo bil za to. In ta človek mi je odprl, ne, čist, ful sem se naučil. On pa tudi od mene neke zadeve, tako da mi je tudi on dostkrat rekel, ko se s teboj dobim, sem pol tako zagnan za delo, imam neke nove ideje, pa tako naprej. Tako da, lejte, jaz sem velik cajta cele dneve z računalnikom previsil, pa bi mogel si da reči, lej, bom pa raj men naredil, ali bom dal nekomu drugmu narediti, pa bom plačal, pa bom šel jaz nekomu na kofe. Ne, ali, lejte, jaz tudi takole, ne, ne vem, z enim znancem smo začela snemati dokumentarni film o bosanskih piramidah. To je bila njegova ideja, on je prepričan, da bova s tem uspela. Jaz nisem toliko prepričan, kaj on, ampak on je naredil že na YouTube-u, on je z YouTube-om zaslužil oren denarje, nimam od njega dovolenje, da bi karkoli več povedal, bi z veselom, ampak nimam dovolenja, da ne bom. Lejte, jaz s tem človekom, ki sem šel dol v Bosno, ki so šla to snemati. Tudi ta dokumentar, če ne bo nič iz tega. Veste, koliko sem se jaz od njega naučil, ki so pač so bila tri dni. Trikrat so prespala 4 dni. On ni imel več časa, jaz bi šel z njemu za cel mesec, če bi se dala. Veste, koliko sem se jaz naučil od njega. Veste, koliko sem se od njega naučil? Jaz bi mu plačal, da gre z mano. Ali pa tamle, ki sem drona kupil, to je bilo 2017, sem z enim Aleksom v kul hodil.
Jaz takrat nisem v pojma v snemanju nekih videov, pa to. Jaz sem se od njega tukaj naučil, tako da jaz sem tudi njega vzel na potovanje, sem vse izčastil, zato ker sem se od njega učil. Mene je bilo to fantastično. Ne? Mislim, jasno sem, da sem vse častil. Jaz če bi on rekel, da ti mi še plačeš 100 evrov na dan, bi mu tudi to plačal. Ker je bilo to uredno, ne? Pol bote kreativni. Z neko kreativno idejo se da kam pridati. Lejte, tega, teh, jaz sem imel v preteklosti ogromno teh kreativnih idej. Neki sem jih najboljše sem opisal v moji knjigi. To so bile ideje, ki so bile vredne 100 tisoč evrov. Pa je bila samo ideja, neč investicija, samo ideja, ki je prinesla 100 tisoč evrov, garantirano, ni to čisto točno zmerjeno, ampak to si v moji knjih preberte. Več je bilo take stvari. Zdaj, od kje meni moja kreativnost? Ne vem. Sem pa prepričan, da kreativnost si povečuješ tudi, če knjige bereš. Prebereš neko knjigo, jaz dobim tukaj idej, jaz si že vmes zapisujem te ideje, ker včasih si nisem zapisal, pa sem pol pozabil. Pa sem se jih sem 3% spomnil, zdaj pa vse zapisujem. Pa vedeti morate, da brez trdega dela ne bo šlo. To ne bo šlo, ker, dajte, poznam zelo velik, zelo, zelo bogatih ljudi. To ne ljudi, ki ima milijon premoženja. Ljudi, ki imajo premoženja 5, 10, 20, 30 milijonov. Lejte, nobeden, vsi so delali tako trdo, da si misliti ne morate. Zdaj sem se spomnil ene ženske, mlajše od mene, z možnostjo sta ustvarila, iz nič sta si ustvarila podjetje, ki je zelo vredno. Mislim, 2 milijona evrov na let dobička naredijo. Mislim, ta podjetje je vredno 20 milijonov, sigurno. Ampak ženska je pa, ona je blagonilna sila. In tudi z vsem skrbmi se je ona ukvarjala. In ona je postarana, ona je stara manj kot 50, pa izgleda saj 65. Ne? Tako da pusti tudi zadeve, tudi posledice pustijo, ne? Ampak gledajte, ne poznam jaz človeka, ki ima velik denarja, da bi do tega prišel brez dela. Vsi te ljudje so delali ko budale. Pa še nekaj zelo pomembno. Dejte, da ne bote poslušali neki strokovnjakov, ki niso nič naredili v življenju, ki bote vi z neko idejo prišli vsi navdušeni ven, da bi nekaj delali, pa bote prijateljem povedali. Te prijatelji, ki niso v življenju še nič naredili, bojo pa tako na svet pametni, da to je pa brez sveze, da se ne da, da ne bo nič, da bo propalo. Veste, koliko dobrih idej ni šlo čez zato, ko so prijatelji prepričali človeka, da to ne bo ratalo. Prepričali so jih pa iz dveh razlogov. Prvi niti ni bil ta, da niso oni verjeli, da to ne bo šlo. Celo mogoče verjeli so, ampak prvi razlog je bila nevoščljivost. Ejte, Slovenci smo tukaj nevoščljiv narod, da ne vem, če ga je kje na tem svetu, lejte, to je dejstvo. Bo kdo rekel, govoriš če Slovence. Govorim, to je dejstvo, lejte, tu vsak dan vidim to nevoščljivost. Vidite na socialnih omrežjih, kako je. Kako vsad ga skrbi, če bi kdo evro zaslužil. Lejte, tudi link imate tle v opisu videa. Slovenci vam bojo odpustili vse samo uspehane.
tu sem napisal, da ta članek sem ponosen. V eni skupini popotniški sem objavil en YouTube video, ki sem bil glih v Maroku in sem ga z Maroka objavil. In so se najdlo kar neki ljudi. Zakaj administrator pusti njemu to objavljati? Človek bo zaslužil z YouTubom. Čakaj, sem objavil neko dobro informacijo o potovanju za Maroko. Vsak mu bi prav prišla, če bo šel v Maroko. Jaz bi z veseljem prej pogledal tako. In nekoga je skrbelo, da bom je zaslužil. Eden je celo napisal, a en je napisal, da najbrž nabiram ure, ker če hočeš ti monetizirati svoj YouTube kanal, moraš imeti 4000 ur gledanja v zadnjem letu. Jaz sem to možda zdavnej narejeno. Ampak nekdo je rekel, nabiraš te ure, da boš lahko zaslužil. Seveda v negativnem smislu. Meni, če bi nekdo rekel, da mi pomagaj, da bom prišel do teh 4000 ur, bi mu tudi tamle na mojem računalniku, ki bi delal mes, bi v enem zavihku odprl ta video, pa bi ga dal potihom, pa bi dal, da se predvaja makar petko, no, zato da bi človeku pomagal. In, vejte, jaz menem gledam, kako bi komu pomagal, ne pa, da sem komu navoščljiv in zato najbrž še bolj vidim to navoščljivost. In jaz, če lahko, jaz sem najbolj vesel, če lahko komu dam neko informacijo, da mu karkoli pomaga, pa tudi, če nam uneč od tega. Najte, če najdružega, če bo me nekje človek srečal, pa bo šla nekaj, pa mi bo ti špricar plačal. Mislim, tu jaz ne razumem in ta članek, ponosen sem na njega, kako sem ga dobro napisal. In čisto se je res, se bote videli tudi printe in ne bote verjeli, takrat sem šel v Egipt. Ne, pol leta prej sem šel v Egipt. In me kontaktirala ena ženska, če bi šla lahko, ki ima fanta kao tam v Egiptu, če bi šla lahko z menoj na letališče do Beograda. Sem rekel, seveda, ja. Tudi računov mi ne bi neč, ker sem itak mislil, je, ne, sem pol tako grom, to ne, fina, če gre z menoj, mislim, se bi šla sem do tam, lej, fanta ima tam tavžen, kad bila že v Egiptu, mislim, kakšno informacijo mi bo dala pa tu, sigurno ji ne bi neč računal, da bi tisto podelila, ali kitacka, ne. In ona je bila tudi ena izmed tistih, ki se je tam norca delala z mene, kako v njeni družini gledajo moje video in se mi smejejo, ko sem tukšna budala. Pa, moraš biti ti bolan, da enega zato gledaš, da se mu smeješ, mislim. Aj, če to komedija je komedija. Daj pa zdaj, nekdo, da gleda tale video, zato, da se bo meni smejal, ko sem jaz kao budala. Ja, moraš biti ti perfuken, če cajt za tu trosiš, pa ne samo ti cela družina. Mislim, oni so prav uživali zgleda v tem, da se norca z mene delajo. Pa so rekli, glej ga budalo, glej ga budalo. Mislim, tudi tam zdaj ne vem, kdo je cela družina, so to tudi kakšni otroci, ali kaj. Ja, kakšno sporočilo pa daješ otrokam, da se tam pre televizoru sedeš, pa za enega norca delaš. Boh se usmil. Mislim, v Sloveniji je to bolnih ljudi, bolnih, ki nujno potrebuje pomoč. Sej sami sebi škodijo nekaj. Kaj imaš biti ti bogi, da si ljudem navoščljiv? A ni lepš, če nekomu neko uslugo narediš, pa ima un od njega neko korist? A ni to dobro občutek? Sej pri meni je. Če pa pre nekomu drugmu ni, mora biti pa z njemu fejs narobiti. Tako da, dajte, ta članek si preberte. Res si ga preberte. Mislim, to ne moraš verjeti, ne. Kakšna je ta navoščljivost. Tako da, lejte, verjemte mi. Lejte, tole mi verjemte, če mi nič drugega niste, da nas verjeli, mi tole verjeli.
90% vaših dobrih prijateljev vam ne prvošč uspeha. Ne prvošč vam uspeha. Nekateri imate celo, vsi prijatelji vam ne želijo uspeha. Ejte. Jaz imam nekaj ljudi, ki mi iskreno želijo uspeh. In ejte, da imam te ljudi, ne, sem vesel, ker vem, da to nima vsak. Ej, bo kdo rekel, kako to veš? Ej, v 30-ih letih spoznaš. Vidiš. Ej, drugače pa hinavšna taka. Joj, sem bil, točno vem kje, ne bom povedal, da se ne bodo spoznal. V enem lokalu so se duble dve mlade družine. Joj, so se delali prijatelje drug drugem, kako vntre. Pa je pa ena družina prejšla, ena postala. In sta pol dec pa ženska. Kakšne grde stvari sta čez one druge govorila. Prej pa, veste, so se tu objemali, pa on pa treba. Ejte, mene imajo eni za slabega človeka. Če ne vem, za kva me imajo, ker nategnu nisem nobenega. Je pa res, da sem brez dlake na jeziku, pa me mrzdu, zato ne mara, ne, tudi, veste, ne, če ti človek, če jaz zinem neko neumnost, ki nekomu ni všeč. Glejte, pol me bomo avtomatsko za najslabšega, ne. Rečemo, ne vem, danes sem objavil na Facebooku link do intervjuja z Romanom Vodebom, Romana Vodeba veliko ljudi ne mara in točno vem, da zdaj nekdo, ki ne mara Romana Vodeba, tudi mene ne bo maral in si bo v glavu naredil sliko, to je en pokvarjenc, zajeban človek, nepošten, pa sem zato, ker pač meni Roman Vodeb je pošeč. Tako deluje ta psihologija, ne. Pav sem zašel, ne vem, kje sem ostal, kako sem sploh do tega prišel. Ampak v glavnem, lejte, hotel sem vam samo povedati. Hotel sem povedati, da en nima tudi enega pravega prijatelja, ne, ki bi mu prvoščil. Ne, tako da jaz jih imam nekaj. Ne bom rekel, da jih je to ful velik. Na roke enega prsta. Takih res. Da pravi. Ampak če imate enega, ste lahko veseli. Pol pa važen je mindset. To zdaj vsi govorijo, koliko je ta prepričanost, da si ti prepričan. Lejte, naslov moje knjige je Vse se da, če je volja. In lejte, če ti nekaj verjameš, da boš naredil, lejte, jaz sem, ki sem bil star, ki sem bil v vojski, mu sem mogoče, ene, 2000 nemških mark na šparanga denarja. Jaz sem v vojski sanjal, da bom diskoteko naredil. Za katero bi rabil 1000000 mark. Se pravi, mu sem ni cela 2% denarja, pa sem sanjal, da bom diskoteko. In vem, da sem v vojski, in če sem bil celo v bolnici, ko sem nekaj zbolil, sem mu en zvezek in sem si prav napisal, kaj bom delal, da bom zaslužil denar za izgradnjo diskoteke. In sem si tam zapisal, sanjal. In jaz sem bil prepričan, da bom to enkrat naredil. Čeprav je bilo to tako nemogoče, zamislite si, da imate 2000 evrov zdaj v žepu, pa da boste speljali projekt za 1000000 evrov. Pa verjemite, da včasih ga je bilo težje, danes bi ga bilo lažje, ker včasih sploh nisem mogel kredita dobiti, če si ga pa dubil, si ga pa dubil z 18-42% mero, obrestno mero, tako, ko sem ga jaz dubil, tle za apartmaje smo dubili pa 1,8%.
Kakšna je to razlika? Pa da nas imaš investitorje, nas imaš veliko bogatih ljudi, ki nimajo kaj znanja, pa ko me čakaj, da bojo nekaj investirali, tako da lahko tudi investitorje dobiš. Takrat pa tega ni bilo. Pa kje sem sanjal in na koncu sem zadevo spelal. Milijon problemov je bilo. Milijon tudi v knjigi opisujem. So bili taki problemi, da vam ne morem povedati. Iz papiri, iz sosedi, iz žleht ljudmi, iz policijo, z vsem. Poglejte si moj video Spon in propad diskoteke Afrike, bom tudi link dal. Se upravičujem, ker takole prekinem. Moram zapisati, kaj moram linke noter dati, ker drugače jih ne bom dal. Pa me bote pol kregal, ne? Tako da to... Če ti verjameš, da lahko, Henry Ford je rekel, v primeru, da menite, da zmorete, in v primeru, da mislite, da ne zmorete, v obeh primerih imate prav. Zdaj, upam, da ste razumeli tale izrek. Če ga niste, ste malo na slabi poti, ne? V glavnem, hotel povedati, če verjameš, da ti bo uspelo, ti bo, imaš prav, da imaš, verjameš. Če pa ne verjameš, da ti bo uspelo, imaš pa glih tako prav, ker ti ne bo uspelo. Ker če ti ne verjameš, da ti bo uspelo, ti ne bo. Ti namaze. Mislite, da je ona, kde je na štartu mislila, da je ne bo ratalo? Zmrm je. Vedla, da bo dobra, da bo zmagala. Ne vem, če so detalje, ampak ona je bila znana potem, da ima močan mindset in tudi pravijo nekateri športniki, so dobri, sem nimajo zmagovalne miselnosti. Miselnosti i ne gre. Tako da tudi, če imate kakšno idejo, ne, da to jaz delam non stop, povejte prijateljem, znancem, vsem, da bote to naredili. Ko vam pride ideja, takoj povejte. Zato to te pol tudi malo pod pritiskom, da bote to naredili. Lejte, jaz sem last let, zdaj bo že pred lanskem napisal članek, da če ne bom do konca leta 2023 napisal knjige, bom podaril 1000 evrov stranki, ki je najbolj sovražen, politični stranki, ki je najbolj sovražen. Seveda, lejte, sem knjigo napisal. In tudi jaz, če pride mi neka ideja, da bom nekaj naredil, ali da bom šel nekam na potovanje, jaz kar hiter na blog napišem, zato ker pol mi je to pritisk. A zdaj jaz sem napisal, ne vem, leta 2015 sem imel eno sanjsko službo, sem na potovanje vzel nekoga, zastoj je šla ena punca z menoj na Filipine, pa še plačana je bila. Jaz takoj, ko sem to idejo dobil, sem takoj na blog napisal, da iščem, da sem naredil razpis, da se ne moreš več premisliti. Ker pol, če je to zdaj že začelo, pol bi pa jaz rekel, sem se premislil, ni on tret, mislim, petka tu narediš, pa te imajo vsi za nakladača. Tako da, takoj čim prej sem povedal, da bote pod pritiskom. Zdaj, mogoče se kdo sploh sprašuje, zakaj bi človek sploh delal, pa da bo mu več denarja, denar pravi eni, ni sreča. Ampak, lejte, denar je zelo pomemben. Lejte, jaz, če ne bi mu denarja, ne bi mogel tako potovati. Pa so moje potovanje zelo pocen, samo bi mogel tacaj delati. Jaz na potovanjih največ zgubim, ker ne delam. Ne, tisto, kar mi košta. In tudi, lejte, ljudje smo stvarjeni tako, da hočemo biti uspešni. Lejte, vsaka mama pa oče, starši so ponosni, če gre sinu, hčerki, dobro v šol. Če je dober športnik. Moj nečak trenira fuzbal in ga je sestra pelala na en tekmovanje in je povedala, se to bo mogoče tudi celo ta šlišel, ki bo zdaj omenjen, pa ne zato, da je šlišala, kako je en oče napizdeval trenerja tam pred drugimi otroki. Tudi je rekla sestra, tudi trener budala.
Da on je rekel, pa kaj boš ti me naučil, če ti kaj ne paše, ti otroka pelj v drug klub, pa je stvar rešena, tle sem jaz trener in se bo delal tako, kot so delali. Tako da vidite, koliko velika želja je pohvaliti se. In človeški rod je tudi zaradi te želje prišel sem, ki je prišel. Zato, ker tekmujemo z drugim, lejte, če bi se ljudje pred, ne vem, 10.000 letem odločili, da je v jam čist dobro živeti, pa da ne bi z nobenmu nič tekmovali, bi tam v jam živeli. Ne, tako je pa skozi bilo neko tekmovanje. Lejte, tudi ne to, ki ti tekmuješ, da imaš boljši avto, ki ga ima sosed. Zato ti več delaš, imaš nekaj, razmišljaš. Zaradi te tekmovalnosti so nekam prišli. In noben me ne bo rekel, da mu je čisto vsem za denar. Meni je bilo nikoli vsem, jaz sem v cilje, multimilijarder, ne, multimilijonar, ki sem bil mlad. No, zdaj, mi denar zelo malo pomeni in če kdo ni na denar požrešen, jaz nisem na denar požrešen. Ampak to je zdaj prišlo, ker jaz sem star 53 let. Jaz sem zdaj prišel do zaključka, da, vejte, jaz, če zdaj le še 20 let na polno delam, ali rečemo do 70 leta, se pravi 13 let, pa rečemo, da zaslužim 100 milijonov. Kaj bom z njim pri 70 let? Jaz sem že vse skup malo zamudil. Jaz bom zdaj le ta zadnje minute, da še kaj užijem v življenju, ker sem zdrav, ker lahko še vsak na hrib grem, ker lahko potujem, pa tu ne. Tako da meni zdaj ta trenutek denar res nima neki velik vpliv name. Tudi, pa, veste zakaj tudi nima denar? Veste zakaj jaz nisem na denar požrešen, pa pohlepen, pa zdaj na vsak način, da bi hotel obogatiti. Veste zakaj? Zato, ker sem, moji starši so bili bogati. In nisem nikoli pomankanja čutil in je bilo zmrem do znarja. In zato mi to zdaj ni tako pomembno. Lejte tudi, jaz sem se do pred 4 let vozil z golfom starem, ne vem, 13-14 let. Še prej sem v Peugeota, starega, tene 12-13 let. Jaz sem se vozil v avtu, ki je bil vreden dobrih 1000 evrov. Lejte, skoraj vsak moški ima pa željo, med najbolj pomembna stvar mu je avto. Dober avto. Enega znanca imam, ki se zmeraj kupuje nove, dobre avtomobile. Pa sem mu rekel, pa vem, pa družino ima, resen človek, ja vem, da ne kupuje to, zato da bi neko ljubico dobil nekaj tacga. Pa sem rekel, ti, lepo poznam te, družinski človek si, resen vem, da ti avto nakupuješ zaradi neke korbarije pa to. Sem rekel, lej, pa fejst moraš za to delati. Pa za koga tuk denarja, ki ga težko zaslužiš, daš v te avte? Rekel, ti ne zastopaš to. Sem rekel, zakaj ne zastopaš? Je rekel, ti ne veš, kako smo bili mi revni doma. In jaz sem kot otrok sanjal, da enkrat bom pa tudi jaz imel dobre avtomobile. Je rekel, in lej, jaz moram imati dobre avtomobile. Jaz sem tu sanjal kot otrok in moram imati. Jaz sem pa kot otrok imel zelo dobre avtomobile, imel sem motor in sem zgledal to čez dal. In lejte, enkrat mi je tudi en znanc rekel, so šla na kofe, on z nekim hudem avtom za 100 jurjev, jaz si z golfom, ki je bil 1000 evrov jeden, je rekel, pa te ni sram se kam s takim avtom pripelati. So rekel, sram, zakaj? So rekel, mene bi bilo sram pripelati se s takim avtom, ki ga imaš ti, ki bi si rekel, pizda, a se moram z avtom frajerja delati? Dajte, jaz, če sem pred komu frajer, mislim, da sem frajer zato, ker sem videl velik sveta. Predvsem zato, ker sem se imam tudi za razgledanega, ker nekaj knjig sem prebral, čeprav sem nepismen, velik stvari me zanima, velik znam, velik ljudi poznam. In lejte, na to sem jaz ponosen. Da bi se pa mogel voziti, si kupiti avto,
Mislim, men bi se tudi z nekim dragim avtom narodno nekam prepelati, če sem čisto iskren. Zakaj bi mogel jaz ljudem kazati, da imam mnogo več, kaj imajo oni? Tako da, ne, zdaj vprašanje, zakaj? Dajte, tudi otrokom bote lahko več prvoščili. Šolanje v tujini. Tudi, če imaš dar, je neka tudi neko samozavest imaš večja. Lejte, tukaj le, v okolici Trebnjega, imamo človeka, ki sem ga že omenil. To je ta, ki je rekel, imamo tisto, ki smo prišparali. Ta človek je tako bogat, da ne morate verjeti. Nič si ni v življenju prvoščil, čisto nič. Slišal sem zgodbo, da je šel enkrat na morje za en teden, ampak ni zdržal, je šel po 3 dneh domov. Delati, seveda, delati. Pravijo, zlobni jeziki, se nima nič v življenju, zakaj pa je delal. Res nima nič in ne bi njegov življenje z mojem zamenal za kukrčeš. Ampak veste, kaj pa on ima? Tisti dober občutek, da ima premoženje, da ima ogromno, on ima ogromno nepremičnin, ogromno denarja na bančnem računu. Vete, in tak, v redu občutek. Jaz ne razumem, kako eni ljudje lahko živijo s tem, da ima kredit na 20 let. Kako lahko živijo, da nimajo neke rezerve. Dobro, se sem tudi jaz mu. Sem bil tudi jaz v takih situacijah. In sem bil tako živčen, da nočem nikoli več biti v takih situacij. A ni dober občutek, ki veš, da si preskrbljen. Seveda, če normalno živiš, pa če ne greš se nekega gemblanja pa tu, ne. Lejte, znači, imaš tudi ljudi, ki so, ki znajo ogromno premoženje za pravd. Mal pohleb, neki biznis vložijo, ki ne gre, se zakreditirajo, eni tudi v kakšnih igralnicah velik zapravijo. Jaz s tem nimam problemu, nimam nobene potrebe, da se presaravam, da bom tam neke Don Perignone pil, da vem, kako šta flaša 500 evrov, lejte, jaz tega nimam. Tako da, jaz veliko več zaslužim, kakor zapravim. Ampak tudi lahko bi manj delal. Pa gledajte, en dober občutek pa je, da imaš. Da je neka rezerva. In sem s tem, ki imam, zelo zadovoljen. Najbolj sem zadovoljen, ki delam to, kar me veseli. Na ta vse optimizacija me izredno veseli. To, kar sem tukaj vse rekel, da iščem partnerstvo, to bi jaz vse z veseljem delal. Dobro, tudi zelo z veseljem snemam te videa za YouTube. Vse, kar mi bo zdaj v življenju prišlo v prihodnosti, se tako neizmerno veselim, da vam ne morem povedati. Veselim se odaje, ki bom snemal v tem studiju. Veselim se zdaj, ki grem iz Šaruga tam na potovanje v Namibijo. Veselim se, ki pridem nazaj, bom začel potvati po Balkanu. Po Balkanu imam letos plan, da bom planinaril pa ferate plezal. Po celem Bosna, Hrvaška so ful ferat naredili. Bosna ima ful lepe hribe. Same lepe stvari so pred mano, tako da sem en najbolj srečnih ljudi na svetu, res. Knjiga moja bo vam prišla. Tu sem si želel. Tu sem že sanjal od svojega 19. leta. Sej ta knjiga je prva, ki sem jo napisal. Sem tu je strokovna. Pa moja biografija. Ma jaz mislim, da je to najboljša knjiga, tako da se tako veselim. Septembra bom šel na neko potovanje malo tle. Mimo grede, iščem sopotnike. Zdaj, imam taka potovanja v planu, kjer, rečemo, primer en Peru.
za osem, tam si moraš najeti džipa in to oranž džipa, če hočeš najbolj zanimive stvari videti. Najem džipa je 2000 za 28 dni, 4 tedne, 2400 evrov. Se pravi, če ga sam meni, mislim, bi lahko dal 2500 evrov. Ampak, Madonna, nimam onega dobrega občutka, da sem nekaj tukaj drugo plačal. Rečemo, če gremo pa štirje, je pa 600 evrov. To je pa 20 evrov na dan. To je pa super cena. Tako da iščem sopotnike. Zdaj mi je teh destinacij zmanjkalo. Jaz sem drugačna raj sam potval. Rečemo, Tajska, Filipini, Indonezija, tudi, bom rekel, verjetno, pa še nisem bil Vietnam, Kambodža, Burma. To, tle imaš te skuterčke, najameš, v kuj skuterčkom vse kol delaš. Tle rečemo Peru, pa tu, pa ni tako, niti ne moreš, niti nadajal, nimaš, niti nisem videl, da bi kje najem bili te motorčke, pa to. Tako da sem rekel, iščem sopotnika, imate tudi tle link, ki si lahko več preberete, kaj imam vse v planu, je pogledat, pa se mi pol javite. Tako da, pred mano so same lepe stvari in vam moram povedati, pa ne lažem, zadnja 4 leta, 5 let, res uživam življenje. Bolj lepo mi je, kakor mi je bilo lepo, ko sem bil od 20 do 25 leta. Dobro, ko si mlad, si mlad, ampak takrat sem ozmrl neke ljubezenske težave. Ne, tako da si zmeram nekaj v depresiji. Dajte, zdaj imam pa vse. Dobro, nimam družine, pa to, ampak s tem sem se sprijaznil. Dakle, in zdaj nikoli mi še ni bilo v življenju tako dober. In zgleda sem ušel vse tako boljš in se tako veselim življenja, da vam ne morem povedati. In na poslovnem področju in na osebnem ta potovanja, pa to je za me. E, jaz, meni se kar smeje, kakam grem. Res. In zdaj, ko sem to knjigo pisal, pa s knjigo imam ful dela, nisem nikamor hodil. Nazadnje sem bil, neko resno zadeva je bila nazadnje septembra v Srbiji. Kje je september? Tako da, zdaj bo drugač. In, a ja, hotel sem reči, da mi ful fali ta potovanje. Zdaj že dober, ker čez dober mesec grem že še rogatom, imam pa še vmes je možno, da bom šel v Toskano, pa v Bosno. So me eni prosili, če grem zraven. Tako da, super je. Upam, da vam je bil tale video všeč, da ni predolg. Predolg ne more biti, se ga lahko večkrat poslušate. Dejte, napišite v komentar, če ste ga poslušali do konca, pa kakšen se vam je video zdu, pa seveda, če niste naročeni na moj YouTube kanal, dejte se naročiti. Neče, ful vam hvala, lepo, se mejte.